Alo. Ej, pici. Ja. A ti lahko nekaj povem? Povej. Ko? Med nama? Ja. Neuradno. Ja, lahko. Sam da prižgem mikrofon. Kar, hej. Pici. Slab začetek, ne zabavam se. A smo live? A smo... Jaz mislim, da smo live. Jaz mislim, da dela. Prosim, če napišete dol, kako je zvokom. Ok, po dolgem času, po ne vem kolikih mesecih, smo začeli s 7. podcastom. Spet smo v živo, mojega studija. Z mano sta ene dve prisrčne dame. Brez dlake na jeziku, mislim, da jih vsi poznate, da ste jih videli v šovu Sanski moški. Ena je spadla že nekaj časa nazaj, ta druga je spadla tako 15 minut nazaj in takoj, kaj je spadla, sem jo pobral in prepelil sem. Tako da, z nami so bile, a boš prešal? Z nami so Eva Novak in Bija Gavrič. Ja. Okay. Živja. Živjo, punce. Živja. Tile, da imam kamero na njih. Zvok štima. Ok, dobro. V glavnem. Mi smo se že sprdam prej v avtu. Jaz sem dojel, da sta... Evo poznam že od prej. Pio sem šele danes poznal in sem pred dojel, da smo na isti valovni dolžini, kar se tiče obnašanja. In da brez kakršnih koli substanc, da smo že malo šli v K, ampak ok, v glavnem, pripeljal sem jih zato, ker sta obe bile v Sanskem moškem, obe sta bile tako zelo posebne, Pija je znana že iz prve sezone Sanskega moškega, Eva je se pridružila v drugi, pripeljal sem jih ne zato, da se igramo kakšne igrce ali pa da dajemo kakšna ne kakšna vprašanja. To bo čist odprta debata, kada se družimo brez kamer, kada ni nobenega. Kada smo šli na pijačko. Tako, kada smo šli na pijačko, pa da vidimo, kam bo debata pripeljala. Tako da ja, vesel sem, da ste z mano danes tukaj. Malo moram biti uraden, ampak še zmer bom jaz v svojem tonu govoril. Tako da ja, gremo kar na začetek čist. Ti si že od samega začetka not, ne? Da mi povej, kakšen je tebi vtip, ker jaz pa ti sva se pogovarjala. Prej si šla noter, si rekla, pici, a je tebi to pametna ideja, da grem in jaz sem jaz sem te spodbujil, ker sem vedel, kakšna si in sem vedel, da si pač narejena za ta šov. Zgleda, nisem bila dost v redu, da so me to hitro vrgali. Ne, se ne. Ja, ne vem, jaz sem se ful zabavala tam, kaj eno neko tako, kaj neke počitnice sem si jaz vzela. Kratek oddih. Ne vem, tako zabavna izkušnja. Ful sem bila živčna takrat, ko si se pripeljal z onim avtom in ko si mogel ven stopati. Pač me so dal tam pred tej mene tri kratke. In to, kaj parjel, pač. Tako, samo. To iz produkcije dajo, pač poskrbijo, da se malo pustite, ali kaj? Kako, mislim, mi smo me lansk let, da se, mislim, a ste vi prišli z limuzino, ja? Ne, mi smo s kombijom. Glavno, bomo se ustaviš in lahko spijaš kaj kratkega ali pa pač tako, če si žejen vodo, kakšno penino. Me so dal penino pa še kratko, pa pol še suki ni mogla penine spiti, sem še na mesne, tako da. Ok, ampak se pravi, čist prva scena, ko ste snemali, je bilo ono v limuzini, a ne? Ja, prvo tam snemaš, ja. Pred tem imaš še neke intervjuje pa te stvari, ampak prvo tako live snemanje pa takrat. Ok, da gremo zdaj čist za kamerami, to je vse folk videl. Mene zanima, kako je bilo, prejem ste šli tja, ste bili v kakšni karanteni zaradi te korone ali kako je to? Ok, to je koliko cajta trajalo? To je trajalo le ne 4 dni. Ok. Imaš mic? Tam ga ima. Ne vem, čak idem, da ga popravim, da ga dam nižji. Ali pa takole, da ga dam, se ne vem, kako bi bilo najboljše. A se bolj sliši? Ne, meni tako kaže, da je ful zeleno. Ok.
Pač, ja. Prve 4 dni si tam, zaprci, vsaka v svoji sobi, po celom tem hotelu. Sploh niste videle. No, jaz sem jih videla pač te punce, no, ampak ne bi smele pač van hodati iz te sobe, ampak pač ne, sem bila skozi nekaj na hodniku. Ja, skozi... ja, pač ono pristna reakcija, se pravi, ti ko prvo vidiš punco, da je to pristno, ampak ja, pač. Kje ste to bili? Ene par smo vse med sabo videli. Kje ste to snimali, kjer hotel je to? V Radovljici. V Radovljici nekaj. A ti nis bila tam? A ti si, ja, ti si naknadno prišla. Okay. A vi niste tudi mogli biti neko izolaciji? Ne, jo. Ok, pol punih 4 dneh, kaj, kakšen sestank, ste se zbrali malo ali ste se čist spoznali prav direktan, ko se je začel sve? Ja, tam smo se pa spoznali. No. Jaz sem... In vsako po sebi so vozila ali kako iz hotela, ja. Ne? Prav, da se nobena pač ne vidi med sabo, prav tako so naredili, da se nismo videli. Spoznala kakšno odprej tam? Ne. Edino za Evo sem ti rekel. Ja, Evo Luno. Ne, jaz sem drugač tako popraviti spovejan v mojemu štuku vse spoznala, pa tudi pač se ne mora narediti, da se ne vidiš med sabo, ne. Ja. Kaj greš na fitting, pa na te stvari, se srečaš pač s puncami, pač tudi ne more narediti. Ja, so lekrem scene, uno, kao, ali ste se kaj pogovarjali, ono, kao, živjo, ali... Ja, kao, ja, jaz sem eno srečala na Tino, na uno, in sem slišala ena uta, je pa gajsna, stari, ko se je uno slišala že na en kilometr, ampak pač je bila ful coolna. Ok, se prav same ste bila v sobah, 4 dni, ja. Pa akcija snema. Ja, noter ti prav prinesel in kosilo in vse, pač noter si zaprt. Ste imeli dobro zvesti? Lepač, jaz sem bila na grisinih pomod celih 4 dni. No. Produkcija Pop TV, kašen je budžet za hrano, mislim. Kao. Ne, lej. A ne, a prav tukaj je bilo slabo za jesti. Pač tam je bilo res slabo, pač tam lej, una, tam je bilo res slabo. Hotela, bolj da... Ne, se nismo povejali. Ok. Glavna hrana je bila tam UK, ja. Popa, ko ste šle, a ste cel cajt pol bivali tudi v tem hotelu, ko se je snema? Ne. Pa smo šli pa tam v ta dvorc. Aha, v dvorac in tam ste pa spali in ja. Se družili ste. Okay. A kakšen ti je bil feeling, ok, ona je bila že v prvi sezoni, ona je imela kle prednost. Ja. Ampak ti si prvič tako kamere, folk... Le, jaz sem pač na začetku... Skačejo vsi okol, ja. Ja, ko sem imel pač te intervjue, ko si mogel pač tako pač, ne vem, ko so te sprašali vprašanja, ne vem, za ne vem, kjer je te portale, tam sem jaz imela takole listak zraven pač napisan, ono, ko me je bilo pač ono strah, pač nekako imaš tremo, spoh ne veš, ono, hočeš nekaj povedati, pa na koncu čist nekaj tretga vam bleknaš, a ne, čeprav veš točno in kakšnega moškega si želiš in kaj za te sanski moški, ampak oni prijo tam s tem vprašanjem ono prvici pred kamero, jaz sem pač tak zmrzala, ne. Ampak nekak je pač stekal to, nisem mogla nič gledati na nobene listke, ampak jaz sem pač vnači živčno bila. Ampak dobro, no, šlo je to skos. Nač, pa vedno manj treme, no, se ti pravim, jaz pol, kad sem prišla tja, kad sem pač se predstavila Blažo, to mi je bilo ono najhuj, ok, to sem dala zdaj čez. Ono si dobro spravila, ja, tako da... si že imela kompas, ja. Ja, točno. Povej, kaj si mu hotla dati najprej. Da je predlagal kompas. Čekaj, kaj sem mu že hotla? Da je, mislim, da si ljubila na kavi, ne? Ona je zgram not, jaz sem super. Čak, preden, a ja? Ja. Preden sem šle not. Ok, ja. Ok. In ona meni rekla, pici tu kompas. Jaz sem rekel, ok, no in ona njemu. A ja, jaz sem njemu hotla prneza na hladilnik iz Zanzibarja spomina. Kako slabo je, kako slabo je. Ma je. A se spomniš, kaj sem ti jaz predlagal, da mu daš? Ne, ja, kaj si mi že ti rekel? Spomen se. Čaki, jaz sem ti rekel kondome, da mu daš in da rečeš, da se zaščitaš, da navš od kakšne kjer, ki je spakl. Ja, ta bi bila hudjaka, ravno. Čeprav, kolikor sem ga jaz videl, ta je težak ne dojebat. Ta je moja še kar jumpar ni zgubil. Zda. V glavnem. Ne, kompas je bil krkul. Ja. Ja, kompas je bil, ja. Kjera je že bila najbolj cringe, kaj je dobil od kakšne ženske? Kaj je že, kaj sem mu že prinašala? Vse se znam pozabil. Pila, ti spomnaš. Svašta so nosile, v glavnem. Od čokolada, pesnic, čevlov. Ajvar. Ajvar, ja, točno. Kjera mu je že Ajvar prinesla? Ena Makedonka? Veronika, ja. Z njo sem leso. Ta je dobra, ta Ajvar je čisto okej. Okej, kaj pa pol, ko si se spoznala z ostalimi, kako ti je pol? A ti je bilo pol lažji, ko si videla, da nisi tako, ono... Ja. Kaj vijaš ono še druge okoli sebe, ja. Okej, ti je okay, lažji, malo, ja. Kaj veš, kam spadaš. Znači, tu smo. Tu smo negde. Ne moram se li
nekaj obrukat, ker vidim, kakšne so vse pomeni. Ja, direkt tako. No, ja, sej. No, pač prišla sem tja in tak čist proščena, navihana cela. Drugače na začetku smo, ko smo mi prišli not, smo imeli še neke izjave, lej, takrat sem bila jaz v noč, čist nas pedela. Ja, še prav. Ja, ne, dobro je bilo pa, ko smo se itak spoznali, smo se ga pohengali. Koliko se je pa kaj rezal ven, tako, ko ste posneli fula, ne, enega materijala? Se mi zdi, da je 80%. A ne. Kaj? Aha, ok, imamo še eno za, v zadju. Halo, kaj se pravičujem, ampak moramo to urediti. Ana? Jo, kje si zdaj? To je na temu vogalu, ki gleda proti avto hiši Moste tam. Ok. Tile, a se ti da dol skočer na hiter? Vzam sam ključe, une, da se ti na vrata zaprla, pa bo Ana prišla najtem citrojena belga, pa pride tam, pa ti bo pila odprl. Ok, ajde, čau. V glavnem, ja. Ti si pa pol, koliko cajta mogla pija čaka, da priješ not? Po kolikih tednih? V mojem, 2 tedna. Aha, ona je bila še nota, ne? Ja, ti si po 2 tednih. Koliko, to pomeni, da sta 2 ženske, ali koliko jih je izpadalo na začetku? Na 3 dni je bilo. Ja, skozi so bile na 3 dni pač. Na začetku 2 iz prve, ali koliko? 2. Ja. Ene 4-5 ženske je izpadal, pa pa ti prišla na to, ne? Ko je te bilo ful lažje, ko si bila že v prvi sezoni? Ne, ne bo ful dobro, da ti je lažje, tako nekaj. Ja, je, ampak še zmer si ono živčan. Jaz tudi, ko smo ono imeli v intervju za kakšne tansanske maške. Ej, to ono... Pač to ime okay. Najhuj, par sežam, ono, ko te prišel te stvari. Čak, kaj si že ti rekla, kakšen je tep sanski moški? Ne lej pač, da je razgledan, da ne vem, kot neki. Ok, Eva ima support iz ozadja, prišla je naša, ok, gospa iz ozadja. V glavnem, ja. Ne, jaz sem ko mi čakala, da pridem noter in da se začnem dret. In dret. Da se začne, pa so te prišle sam. On je tako čezlan drama, mi smo pač ciljali na to, da... Pa misliš, da je večina žensk prišla tja, sem da dela neko dramo, pa da se... Pa so meni hotla dramo narediti. Pa šla domov, kar ne. A vas iz produkcije kje nagovarjajo tako? Ne. Nač, uno čist, delite po svoje, kar vam tak, paše. A veš kaj, ti si tak tam zaprl s tolkimi puncami, tako kaž drugega delu, ka prca se v glavi, tak ti že iz dolg časa, ono, sem da se nekaj dogaja. Pa to dogaja. Ste pa bile skozi zaprte, ena drugo gledale vsak dan, tudi ka se ni snemal, ne? Ja. Koliko se v bistvu na dan sploh snemal, pa koliko je bilo tako prosto? Ma, ka sem dan tudi ne, nekaj fulno, odvisno. Ja, zdaj tako, če sem zmenk, ena na ena se je snemal cel dan. Če je bila ceremonija, se je snemal cel dan, do 3 zjutraj in pa ob 7-8 zjutraj si mogla biti kamera ready, tako da... Drugač, tako pa je, ne, po mojem, ne 6 ur na dan. Ja, če si bil doma, naprimer, ne, če nisi šel nikamor, si pač tam ja, kakšne pač izjave ne, dajo, ja, ne, pač kaj se zdaj z njimi dogaja. Nema časa za se. So imele kakšne izpade tako za kamerami, kakšne, da niso psihično mogli zdržati tega. Ali so vse bile tako, a? A ja, ok, kle, vidim, da se zadržujete. Kle, nekaj je bilo, pa ne vemo kaj, ampak ok, ne bomo zvedali. Ja, a ti je še kaj tako šlo, a te motil kaj tebe, glede na prvo sezono, pa zdaj drugo, tako da je bilo kaj drugače, je bilo kaj boljše ali je bilo slabše, ali kva te je ono? Ja, nam rekla, da mi je žal, da nisem šla na noben date, ka pač doma je vem, zakaj sem bila noter, ne. Fura je, da več ali manj sem bila noter, sem zaradi punci in da se nekaj dogaja in tako mi je bilo... Malo dolg čas doma, sem šla. Dajmo en zaključek narediti iz tega. Se pravi, večina gre noter iz dosade, ki ne vejo same... Za samo promocijo. Za samo promocijo, ja. Okay. Kar je bil ful dober štart lansk let, so vse une, ki smo šle, smo ful dobile letos. Ove punce niste... Takole, par jur, da 2-3 ure followerjev dobila in to je to. Jaz sem ful mislila, da bo te tudi vedeli. Da bodo eksplodirale, ja, se sem dobila tako 35 000 starih. V šusu. Ampak kaj misliš, da je bil razlog za to, da ne druga... Ne vem, jaz sem mislila, da se, mislim, mislim, da se niso dost potrudili, kaj lansk let. Lansk let so bili res ono, wow. Kaj pa se prva sezona, ono, sanski, ono, ja, te gremo to, res ful big in letos.
Je bilo pa tako, no. Ja, misliš, da se je folk naveličil že iz prve sezone in pol so uno malo manj gledal. Ne vem, po manj tudi niso gledali, ker ni bilo nič drame in teh stvari. Ja, ne, ja. Lansko je bilo full, lansko je. Če jaz ne bi bila noter gledala, bi obsedeno bi bila s lanskim moškim, ne. Ja, meni je full enega folka govoril, to moraš gledati, časa, to je no. Smeh, to ovo, to ono, ampak nisem jaz uspel to vse pregledati. Malo mi je bad zdaj, ampak ok. Kera je, to sem bil neki, da favorizira, to je eno, ta malo, kva je že? Arijana, ja. Kaj je z njo, mislim, neke scene sem slišal, ne, Eva mi je isto razlagala, Luna, da vas, ne vas, ampak njo, da folk napada neki od zuni, pa ne vem, da to je ene so, kva je ona šla? Eva. Ja. Ja, fulo napadajo. Ja. Pa kaj je fora pol za to? A ta mala je šla not sam za to, da zmaga, pa da si naredi promocijo? Ali... Moje, ja. I zdaj se čisto tam borida. Ker njen fant isto, pač... Čakaj, kaj, čak, ok. Njen fant isto. Kaj? Pač bema fanta, ne vem. A ja. Ja. Aha, govori se pravi. Sedma fanta. Okay. Ja, imela ga je, ne vem, čakaj še ima, ampak ja. Pač ona je bila pač fulko najbolj vsečna. Tudi že v startu smo pač videli, no, da je folusna, no, da ima veliko za pokazati. No, in smo že pač, samo v startu smo mi punca rekli, da je... Ja ne vem, tako veliko skupnih interesov sta imela že v startu. Aha, okay. Pač ona je kopija njega. Ja. Realno čisto kopija njega. A misliš, da se je zgodil kaj s kakšnimi tako... S kakšno bebo pa z njem? Tam od meni ni deloval neki, da je on tako... A da bi se zalubil, zacepil ali pa kaj? Tako, ali pa da je bilo kaj več. Kaj so bili neki isto privatni, neki brez kamer, zdaj na zadnje ja, se videl? Ja, to je bilo zdaj. Kaj je bilo? Neki ja, sa, une je bila ena z njim. A ja, prespat. Tu? Ja. Valjda, da se je, ne? A se je? Le, ne vem, po moje. Ok, produkcija. Valjda se je dogajalo. Okay. Se je dogajalo. Kaj misliš ti, Pija? A so bile malo navihane punce, kakšne tam, a? Predrzne. Ja. Ne smislam, da je bilo kaj fi, pač fik se je bilo kaj. Sto pa ostalo. Najprej se nista sam gledala, ne? Ja. A pa drugač tako, a ste se mogli dosti delati, da se razumete med sabo, ali ono res niste jebale 5%? Jaz. Ti se nis pomali. Ma ne, Pija je povela vse, komu te gre. Ona, se, ona ni nič parala. No. Mi smo se pač tako, mi smo se kao vse razumele. Ampak družile se pa nismo skuso vse skup, smo bile tako malo pogrupirane, vsaj dokar sem bila iznotar, pa pa ne vem, kva je bilo, pa pa... No, mi, ko smo prišteni, vse se razumemo, vse si povemo, mi dve stjašlo, ono, te ne porabi, ono, kako se lahko razume 15 punc. To je nemogoče, to že pač v teoriji je nemogoče, da se 15 žensk razume. Ne, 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 gremo gor, kaj ugasne vse kamere, nehamo snemati, gremo gor v delnico. Jem, cornflakes, kaj tako drugega dobrega ni bilo. Kjera gluma. Cornflakes gledal. Ena grubica, druga, tretja, ja. Sem rekla, ok. Kako slabo. Le, ne vem. A se pa se je pokazalo, no, kdo se razume, pa kdo se. Ja. Ej, kaj pa starci, pa tako, frendi, pa to, a so vas podpirali obe, ali je bilo tako, ne rabaš tega v lajfu? Ne, mama tako je mene pelala tja. Ko sem rekla, da ne gre na drugi ta krog, ko sem bila sprejeta naprej, tla je ne da se mi. Ono, ko sem zajebala, prišla sem v Šiško, mogla bi v BTC, jaz ličem že tako, le, jaz ne gre, men se ne da. Ne, jaz pridem pote, jaz te bom pelala, ti to moraš šit, moraš. Ti si rojena za to. Lej, prišla po me pelala. Ja, valda, hvala Bogu. Fak, v zadnji bi vprašal še za kakšen komentar, ampak bom raj tih. Ja, kaj pa tvoji doma itak že navajni? Tudi, ja. Pet, greš na kmetijo, tako ne gre. Ej, a imate tudi ponudbe tako za kakšne druge zdaj vdaje pa to? Ker po mojem časih se mi zdi, da kar ni folka za to, pa ene in iste kliče. Jaz sem dobila takoj ponudbo, ko sem prišla ven. Res? Jaz, ko sem prišla ven, po moje dva dni sem bila doma, ko sem bila še frej. Vse eno to ostal in jaz gledam. Kdo je? No, pijo. Pa jaz gledam, pa kar je ena žena. Pa jaz, ja? Ja, ti si zakončala snemanje, ne? Pa jaz... Kako veš? Ja, jaz zdaj imam par poroka na prvi pogled, da bi pa šla hno. A, to je. In jaz skrepala sve, kao u live-u. Jaz sem tako začela reči, zrega, ni A nisi vprašala, kakšen je budžet, ali pa kaj? Ej, ne. Jaz sem mi rekla, kaj da bom jaz temu poročni oblek in se kar poročim z enim, pa mi dajo krenga, ali kva. Pa ti moraš živeti pol tem človekom. Pa živeti s tem. Ka, ne, čak, sama. Ja, ne vem, nek kuk moraš živeti. Ja, živiš z njim, pa se pa zares poročiš. Ja. Ne, to je pa bolano, lej.
Ampak te cel sajt snemajo pol, ali kaj, ja. Kaj živiš z njem in vse. Ja. Fakup, to mora biti slabo, je. Pa kar enega ti dajo. Ja. Za noben denar se ne bi šupil moje tudi jaz tega. Dobijo flat nekje v centru Ljubljane, a ne pa pa živijo tam. Slabo. Ej, kaj pa zdaj tako, a dobro, ti že odprej veš, ampak tako, ko si prišla ven, a vas začnejo bombardirati firme, a bi reklamirala to, a bi reklamirala ono. Kad pre tebi sem videl, pajkice, pa kremice, pa ful eni stvari. Ma fusle, skos mi piše, ne moram sploh shendlati to Ne, presežem pijat, stari. Moram zdaj enega pijarja vzeti, da mi ti malo to odgovarjaš, stari, kako jaz ne shendlam. Ah, kje, a pa to so same kompenzacije. To sploh ne vem, komu se splača, stari. To moraš pa lune kreme pa pajkice prodaja, da sploh preživiš čez mesec. Ja, valjda. Kaj si pa ti misla? Ne, tako, ti te, kaj dobiš, se to kaj kompenzirate večino mas. Ne, pa če, kakšne ti plača, kakšne ti ponudja izdelek. Pija, kukar se zmenjaš. Pri tebi je po moje to ful več, ko imaš ful sledilcev. Ma ja, ali tak bi vsi nekaj za džabe delali. A ne? Ti pošljamo paket, ne vem, krem, paket štumfov, ti nam pa nared pol. Vse, kakaj v meni štumfi ne bodo plačovati pložnice pač. Jaz si s tem ne moram pložnice plačati za doma. Ej, ampak to je kruta realnost, stari. Ej, rečeš jim za 150 evrov, a ne bi rajš to. Ono, za 50 evrov, stari, keri, za 50 evrov. A lahko daš kakšna imena teh firm, da jih jaz kontaktiram, pa da... Lahko pa lovkem. Okej, okej. Ne, ful so, ono... A misliš, da se da živeti od tega? Jaz ja, se da, po moje, če imaš uno ene pet firm, za katere delaš, pa da res ti plačujejo normalno, pa lahko, ja. Lahko pa, ne vem, sodeluješ z 20 firmami, pa vsakom računaš 100 evrov, pa vse promoviraš, kar češ pač. A ni beden feeling tako, jaz gledam od sebe, pač me, jaz sem doskrat dobil kaj tazga, da spromoviram in kar nimam, tako, kar da me je sram. A ni beden feeling, ko moraš... Zakaj mora te zanimati? Zdaj, če imaš ti ne vem, kakšen produkt za, ne vem, jaz recimo sem ful promovirala tudi za moja psička, a jo, stvari, pa bojati to. Zdaj, sem to ful, z veseljem, valjda. Okej, ja, če... Ampak moraš biti v mudu. Če pa ti dobiš te pajkice, pa to, oh, kako so dobre, sorry, ampak vse sem tudi z njimi sodala, oh, kako so dobre pajkice, veš, to je pa kar neke. Pa ba neče, spole te dobiš ene pajkice. Najbolj smešen mi je, ker vam pošljajo pajkice, okej, ne za vas dve, ampak dosti sem jih videl, kaj spoh ne zgleda dobro v teh pajkicah. In spoh ono, za kva reklamirate to, če delate slabo reklamo, kaj vidi, spoh ono, vse nekaj visi, ono, ne vem, meni se... Le, a ti pošljajo pajkice pa zraven, tako le A4, kaj moraš se narediti zraven, pa nič ti ne plače. Ej, kako je pa s tem About You, to pa vidim, da ga skoraj ni influencerja, kaj nima s tem About You. About You je top. Oni... Z njimi zavezalo zdaj za en let. Marca še. Ja, prav tako imate za en let pogodbe. Ja, eni imajo. Aha, okej. Okay. Jaz recimo imam in pa se pač ti dajo na mesec ti plačajo, plus da biš... Pakete v te neke za, vrednosti. Ja. In, pol, in koliko moraš narediti kontenta za to? Veš, koliko moraš 8 slajdov narediti. To je kaj, slajd je kaj? Story? 8 storijov. Storijov, ja. Pač oblečeš si, ne vem, eno obleko pokažeš, drugo čevlje. Tako da so da 8 storijo in okay. To. A jim moraš prej poslati, da vidijo, če je to okej? Okay. Ne, nač, samo objavljaš in ja, to je to. Ja, čist je prosto, mislim, lahko se sprdaš, ono, lahko si pa, lej, ful imaš proste roke. A si mogla ti kaj iz računi delati, ali pa SP odpred zaradi tega, ali kaj? Kako si to zmenila? Ne, imam kolegico, ki mi polona izdaja vse te račune, aha. Ampak imam v planu vse odpred Čakaj, zate ne vem, kaj delaš drugače, ti si pa v zdravstvu, ne? Dej malo povej, kako je pri tebi na šihtu, pa zdaj, kaj si bila not pa to. A ja, pri mene top. Delam ja v UKC-ju. Okay. Gliznančka smo imela, kaj je imela neka ena sodelovka rojstni dan, ali kaj je bilo že. So prišli zdravnik in čaki, ti se mi zdiš od neke znana, si to ti? In jaz, ja. Pač ne vem, same pozitivne komentare sem dobila, nisem okay. Dobila nobenega negativnega. No, vidiš. A te je bilo strah pred tega, kaj, tako, da se bo kdo kaj sprdil ali pa kaj? Pa ne, itak te, kaj me predan si šla not. Ja, dobro, ampak ampak ja, pač itak, da te je malo strah, ono, kakšen bo odziv, pač. Ampak je bil pozitivan, tako da sem... Si iskala povišico zdaj, kaj si pač ono znana. Ne. Kje pa ti pija delaš? Jaz sem vodja čolnarne Tivoli.
tle v parku. A, čaki, to mi je znan. Čolnarna, čakaj, to so te, ki grejo po Ljubljanci, ki se furajo, ali kaj? To je lokal. To je lokal, jaz sem imel zdaj. Ne, imam enega prijatelja, ki ima ono ladico po Ljubljanci. Zelene zmaje. Ja, od Džanija. Pa sem pa imel v glavi, rekel, da nimaš kje s tem. Turiste, kao. Okay. A si že dolgo v tem lokalu? Ne. Ma več kot pol, eno 8 mesecev. Ja, to so te zaposlili potem zdaj. A misliš, da je vplival to? Ne, že pred tem. Aha, že pred tem. Pred tem sem me, pa sem rekla v Instagramu show, da pač to se Sonja reko ljubal, da se prekinjam zgodbe in pa smo še nazaj. Kašen je pa budžet? Da. Za sanskega moškega, slab, dober. Kašen budžet, da? Za. Kašen budžet imajo, da vas plačajo? Ja, mislim. Kdo si? Zabavno, odlično. Okay. Tebi so verjetno več, ker si bila že prej, pa ker so vejali, da boš gledanost naredila, ne? A je bila 4-mesna cifra na dan ali manj? 3-mesna, 2-mesna? Ej, noč ne smem povedati. Ne, slišal sem neke govorice, nekih 20 evrov na dan, je to možno sploh? Blizu. Dobro so si pripravili. Nisem šla jaz zaradi denarja noter. Pa čakaj, kaj si v bistvu, po kaj ti je bil glavni cilj, da izvlečeš iz tega? Sam da imaš sledilce in da lahko nekaj promoviš. Ma to promoviš. Že imam. Ok, ja, odprej, ja. Ampak ja. Kaj ti je bil zdaj cilj? Ne, ona bi me rekla, spet. Da gre res po moškega, kaj te povej zdaj. Daj povej, no, pijano, ker ne mi zdaj nekaj skriva pač, tukaj. Ja, ok, Blaž je bil simpatičen ful in sem rekla, ajde grem. Če sem lanskrat šla za samo promocijo, ker sem imela itak fantazoni, pol letos. Pa to več kot pol vas je imel tipa v zun. Pa kaj ti preko, ko si šla noter? Kaj? Ono, pet, kao, pet se tam najsetjeni. En teden sem bila skupaj. A ja, ko mi je te... A prej sva šla noter, pet dni, stari. Pol spok še s fantom. Pa si v bistvu več si imela s čeglajem, kot kar z lastnim tipom. Ja. In on kao, ne, it. Da greva začet, bodo skupaj, jaz ne, jaz grem, kaj s tabo? Da bi on začel, kaj ti li greš. I čaki, a sta pol potem... Ja, sem nalož, kao, ne, it, se kvala da grem. E, a po šovu sta pol nadaljevala to, ali... Ne, poranja, raspadal sem se. Ma, je bil, ono... Užaljen. Seksala z njim in vse, in jaz ono, če bi bilo posnet, verjeta, ne, ja. Pa ima te nefole bil, tako. A jih je položil kaj čeglaj v prvi sezoni, je neki? On je meni bil večji, je... On je me... Kjer razvrat je mogel biti to noter že po tem usmehu zdaj? Ne noter. Mislim noter, tam, ali po tem, po šovu? Je, ja. Po šovu, idemo, čeglaj. Ne, jaz sem ga zmer suportu, ker mu poznam brata dobro, pa njega isto. Ampak ja, ampak meni je bil on tako bolj zanimiv lik za sanskega moškega. Ne vem, no, takrat, mislim, ko si bil z Gregorjem, ko smo bile z Gregorjem, no tako ne, vse vidi, da imaš malo prakse, da je player in vse te stvari. Aha. In znal barant, ti recimo, jaz recimo, ko sem se pogarjala z njima, sem mislila, da sem edina ženska na svetu. Kjerka. Vse so bile tako. A res? In zato se ni vedel, kjer ja, bo zmagala dolg časa. Ta je pa mladič, ta pa kada je čakal, da se na eno ja, joško nemo, posesa. Ja. A ne da. Se ta ga je dobro provalila. Eva ga je provalila. Bro, kaj si rekla, že mladiček ali kaj? Zapodovita. Zapodovita, ne. Fak, se res deluje tak. O, dobro. Ne, je bil kar no. Punca se začela že palno odgovarjati. Ja, čeglaj je bolj moški. Mi bi raj čeglaj, ja. Vse. Mi bi Gregor, ja. V drugi sezoni, prav to so govorile. A v prvi ga spluvale vse živo, uničile mu karijero. Ja. Ti nisi bila del tega pluvanja, ali si bila? Mislim, jaz sem začela, pa se je ti si začela? Pa se je vžgal, jaz nisem kriva. Kako slabo, nisem vedel, oh, fej. Čeglaj, sorry. Sorry, nisem vedel, jaz sem pripeljal žensko, ki je vse začela, ki ti je uničila karijero, ne, že ba. Nisem, ne, pa so okay, druge se vžgale, pa je v ja, tiste, no. Ki sploh ni umenil, pa nek, jaz sem sama sebe rekla, pač sama zase rekla. Veš, kaj je meni šlo na kurac? Pa so se ostale vžgale vse. Ko so se začele mešati kar ene influencerke, ja, ja. Kakor je una Benčkova, moram podariti to Benčko, ker to je... Pa, kjera je bila še? Evinja Lepotilnica, kaj je una Iva Centrih.
ona se je tudi užgala in pole veš, znači čujejo notar, jaz ona, kaj naj te repostam na story, ja, okay? A ne da, da so ja, to delale sam zaradi Riča, ja. Pa da dobiva gledanost, ja, ja. A njega pa ono, koga jebe, ja, gremo ja. Ga gazi, gremo čez mrtve, sam za to, da... Čeprav, meni se zdi, da je zdaj nekaj malo dol padel tele Katarini Benčak, pa te imole... Lepo zdravo, Dane. A, ok, vem, kje je Ana. Na skrivajko. Ne, ne, ni Maja, ni Maja, ampak Ana, ok. Ana, lepo, lepo te pozdravljam nazaj. Ja, e, to je meni šlo ful, ful, ful na QC. Ko so se začele petljati vse žive in pol videle, o, ta je dobila gledanost, a to riposta, to uno, tretje, in pol itak nisem jaz mogel biti tih, ne, pol sem se še jaz užgal. Tako da, ja, enim je bilo treba porezati krila. Se pa sem izbrisal profil, ker sem malo preveč. Ja, no, le, se je rekel par takih stvari, ki niso bile glih okej. Okay. Mene je tudi Pero pol klicil, da rekel, jaz nisem vedel. In pol je začel in sem ga pustil, rekel. Bo ja, bo njemu odgovarja. Pač ja, to njemu kontest, logično, in jaz bi pustila, valjda. On je, on pač to... Ali se je čist, a veš, ne vem... Voda na njegov mlin, ampak če glaj pa... Pa te kubile pa to, pa fleksarce, pač to so take stvari, ki pač... Vem, ampak dajmo biti realni zdaj. Pa ne moreš. Ne, ne čakaj, daj da zdaj razčistimo. Ti imaš naziv samski moški, pač ne smeš, jebi ga. E, to sem hotel reči. Jebi ga in ne smeš. E, bravo. Lih zaradi tega kurčevega naziva, ja. Da je on samski, ja. Vsi od njega iščejo eno popolnost, pa kako ja. Je on perfekt, in da i pol sam čaka najmanjšo napako, da naredi. Jaz, da sem rekel za fleksarco, pa kubila, karkol, noben ne bi jebil 5%. Ja, ja, zakaj? Ja, ja. Ker za mene je vejo, da sem idiot, magarac, da vse živo rečem, vse živo spluvam, njega so pa sam čakali na najmanjšo napako, da naredi. In itak pol ja, navale ja. Eno na druga, vse so to delale, v bistvu večina jih delala to samo zaradi samo promocije, ampak ok. Lej, pa tudi tam unga je malo tako na spodbudu, da je začel tako govoriti na veš. A, to je, da. To je zdaj lahko ja, tema, to... ki gremo lahko nedogled z njima, ampak to je, veze. Nima veze, to gre bolj da ne komentiram. Content, ja, vsak je pač nekaj imel od tega, če gla je pač takratko potegnul, jebi ga. Ampak, ja, s tem sanskim moškim pa jaz mislim, da ta, i on je nekaj zdaj za depresijo nekaj govoril. Ja. Ampak njemu se vidi, da je tako malo umen. Ne, brez zamere. Pač mlad je pa to, ja. Ja, mlad je, naivan je, neizkušen je, pa ne ve, kaj govori. Malo Andrew Tate-a gledal preveč, pa začel to narobe razlagati, kako je s to depresijo, ampak ja, v glavnem. E, veš, njemu pa ne more folk toliko zameriti, ker on se spod ni pokazal, kakor da je nek sanski moški, no, to on je res men, ne vem, v glavnem. Zato je ta, jaz mislim, da druga sezona čisti razpad sistema, se bomo videli na konc, kako bom. Ampak. Mislim, meni bi bilo ful dobro, da bi naredili tretjo sezono in da enega 50-letnega tipčka noter ja. In ene 40, ali pa 30 do 40 letne punice noter do 50, to bi bilo, ja. To bi ampak, bilo, ampak ta ti bi mogel biti še nalovdan, čist. Ful, pa ful čist na loda, pa sprema. Ful. A imamo kakšnega tazga potencijalnega. Pile, sam ti pile še ni 50. Pile ni 50, edino to leta ga je. Drugač pa je na loda, pa spreman je tako. Ali pa un, ej, kaj bi vzim ta drugi stosanski, un Mile, ali kaj je Mišo? Ne, samo ne bi že mlad, un Goran je bil koliko 40 star. Čak, kjer je zdaj sam? Goran ni bil. Mijo, bravo. Mijo tudi ni bil star. Kjeri so to zdaj, jaz ne dohajam. Hrvaškega. A ja, hrvaški, hrani to pa nisem bil. Tako enega starejšega moškega, da res ja, lahko da te res lahko začara, ona, ne da... Pa da se ne da ona 20 letenc noter, ampak da se da tako malo. Ja, leto so bile ful mlade. Aš kaj jaz mislim, da kle, dolg cajta že ni bilo. Big Brother bi mogel biti star. Če ni budžeta, pa moj, če ne bi še bil. Ampak to bi... To bi na zadnje je imela Srbija to čez, kaj spomnim, takrat ga smo mi udarali. Zdaj bi mogel kaj ta FM. Mi smo prav prokletstvo, kamorkol sem jaz v letu in so firme ali propadle, ali so se zaprle, Big Brother ni več obstajal takrat. Ono diskoteko, ko smo udarali, nikoli niti ni zalaufala zaradi nas. Vse je šlo v maloro, tako da ja. Kaj pa zadruga bi šle noter? To ti pravim, no zdaj smo naredili tale radio, ne, FM, mogli bi zdaj še na TV-ju narediti, Best FM. Ja. Zdaj bi mogli še na TV-ju narediti, da se vrtijo videospoti. Dobro. In še eno tako podobno zadrugo narediti, ne, v Sloveniji. Ja, sam budžet je pa veš kašen klepar nas. Veš, ti moraš vedeti, da te stvari ne morajo laufati, če ni publike. Ok, vse videospote bi lahko dal, no, da jih lahko gledaš, no, da imaš tudi na TV-ju, da se vrti, ja, veš kaj mislim. Koliko MTV kaj je bil? Ne, se... Kapink. Ja. Ej, a drugač, a ste tako še kakšne druge ponudbe za ših dobile, da bi prav delale nekje? Mm-mm. Noč.
Ti tam delaš zmer, ti jaz tam noč. Meni je čisto ok, kako sem. Meni tudi. Plačevam ok, nič mi ne manjka. Kaj zdaj, kaj delate? Ok, ti si don šla ven. Kaj? Ja. Da greš na ših delati. Ja, ja. Ej, a nisi smela nič govoriti, imaš o pogodbi, dokler ne greš uradno ven, ne smeš nič govoriti, ali kako je? Mhm. Ok, cool. Ja, moraš biti kar... Čeprav je tako vsi, vsi predvidevajo, kjer bo... Spadla, ali kaj? Zdaj, imam, zdaj mi je prišlo glav, kaj so se pogovarjala, so bile kakšne sočne scene noter. Kako sočne? Kaj si mi rekla, da so ene take stvari bile zanimive za povedati. Daj se spomen, kaj si mi hvala povedati. A to je bilo včeraj? Ja. Mislim, da smo... A ja, bila sem malo gasa. Čaki! Na, dej, a boš spila malo? Ne, rad bi še tako kaj, kakšno krim sceno slišal. Ful mi je žal, delo bi kak kamerman tako na takih stvarih, ker jaz za kamero uživam, jaz po mojem bi kaj plavo od smeha tam. Kaj je bilo kaj tazga? Daj ti kaj, a se ti kaj spomneš? Deva, dol ti visino, veš, da te jaz branam, če bi kar kol bilo. A, ti, a je bilo kakšna taka scena, kada je šla ful na kvore? Valjda daj, daj blast. Kaj? Daj, da se še spala. Okay. Daj, povej, da se še spala kuća, pa še meni kaj pamet na pamet prišlo. Nemo, te si nima veze, ne bomo ostaj tega tukaj. Vse je bilo kuće. Kas, kam imate to bedne fore? Ne, kao zmenile ste, grupo ste si naredili. Ja, pač valjda da so bile ono kakšne cringe scene. A ste skregala s kakšno na ferti, kad ti gre kakšna ful na živce? Ne, to ne. To ne, okej. Tu sem se zadržvala. Pa lansk let so bile neke scene z Uno Lauro, pa še nekaj, da nekih lokalih, pa ne vem, kva so se v Zoom kačile. Ne, to je bilo ono s fejkan po lokalih. To je s fejkan bilo? Jo. Oh, kako slabo, jaz kot glumac nisem dojel, da je to s fejkan. Valjda. O, ena Laura me nategne, pa ne vem, kjer je bila ona ta druga. Dobro so žemljala. Dobro so te. Ona bi ste se kao skregala na deji. A ja, tu je bilo kao, ja. Ja, no, kao TikTok, kao ja nisam snimala, kao mi ga kregaju se, kao izgledam. E, kako je, kad se šetate u Zoom zarad folka? Da, a tebe ja, tko, do tko na ulici u stavu prepoznao u trgovini? Kako? Ja, no, me, u trgovini, ono, posod, pač, kad grem van, folk skos, se lak slikam, si to ti da, ja. Pač ja, na začetku mi je bilo ono neoresno sve. ja. Res. Ne, pač ja, na začetku je tako bet. Si dala komu autogram? Ne. To pa še ne. Donacija, coda, neki mal za NVC. Hvala. Kaj? Bolj da si dal direkt v NVC, kakor men za kaj donacijo. Kaj NVC? NVC je en kripto projekt, ki ga jaz malo promoviram, pa imam ful enega keša not. Kolikor za koga. Ja, a imate kakšne plane za naprej, kakšne investicije? Ja. Ja, hvala Nedal za donacijo, pici legenda. Dve legende še več imam ob sebi. Kad bi vi vedeli, ko je to za kamero, kjer je to šele sprnja, sem kaj sem zdaj malo zadržane, ampak ok. Jaz se aprila selim v Barcelono. Ok. Na full. Vse kle, vse proda in gremo. Čakaj, kaj se vse proda kle? Vse, kar imam. Vse, kar ima, gre. Vse, kar imam in grem. Imat fotar vsi? Ne, sama. Jaz pa imam dve best friendice. Aha, vse tri bote prodale, vse kar imate, se pravi torbice, obleke, vse. Ja. In gremo. Avto, vse. Ja. Aha, in prav selite se tja, grete. Ja. To je ful jako drgač. Dok smo še mlade. Ja, to je dobro. Jaz recimo nisem tak tip človeka, da bi se lahko, jaz iz te Ljubljane ne moram stari. Coda, hvala še enkrat za donacijo, nekaj malo za, kaj za, za Turbo S, hvala. Bomo že skupili do 2.25. Jaz ne vem, če bi se lahko preselil, stari. A to ste se kar tako random ja. Odločili, ali ste planirali že nekaj časa? Ne, meni je itak, klele, veš kaj, tudi biti nek influencer in neki, zdaj, ki pač me vsi poznajo, sej pač ni me bed. Ampak pa ti si pod prste gledajo, tite, ki samo pošija poso, cela Ljubljana je itak v K, folk, kurce. Mentalitet, lej. Ne vem, ker sem začela malo kol hoditi po svetu, pa po večjih mestih, pa to, ker sem tam videla, kako je tam drgač. A ni jak film, ki te nobene pozna, greš, sproščen si? Ma ja, pa ne vem, imaš nek fresh start in take stvari. A ja, lahko prodaš no, nekomu zgodbo, da si nekaj, kar nisi, to je ful jako. Ja. Kaj v tem Ljubljani za vsak vek se, za vsak vek, to je malo tema. Ja, ne, tako, ne imaš vem, dark secret pa preteklosti. Pa kaj imamo Starbucks, ali...
Ali imamo podzemne. Se kakšna motivacija za... Da gremo BTC, rabimo kva 45 minut za avtobus. Fakt. Recimo. Pa nimaš avta, imaš ti špital. Dva nam skiro. Dva skiroja imaš, električna oba. Obe. Na skiro. Mi doma v ljubljanske smetane. Mi doma v voznike. Mene pokličo tako, kot ti dona seba. Prideš pa naju, odpelaš domov. Ja, točno to. A to ste že prej imeli ali zdaj, kaj ste ratali? Ne, prej smo hodili, jaz sem že prej hodila na taksi, ampak zdaj šlo vse gor. A so to frendi ali so to tako eni papčari? A ja, frendi, ok, prijatelj skorka, da. Frendice. E, a bi imeli kdaj, če si iskreno, sugar daddy-a? Dej, bote iskrene zdaj. Ne. Ne. Laž, bep. Go! Aha. Ne, jaz tudi jaz ne. Jaz ne bila sugar daddy, jaz bila sama zase poskrbeti. Ok, kamere so ugasne. Ne, jaz bi imela enega tazga, ki bi bil čist nekje dar, ki je živel in ki bi mi sam nakazoval. Pile, kamere daš na... Ja, okay. Kamere so zdaj na off. Pile je del kamere pa na off, pa pauza, tako da to se zdaj ne strima. Ok, čike. Ja, bi se slišni TV, da bi imeli. Alohen, čik. En ajkot. Ne, pa pražgi, kle, se ima, vidiš, da sem dol, lih zaradi takih stvari sem dol gore, kaj vidiš. Ne, jaz za sugar daddy res ne bi imela, ono, da vam žepnino od nekoga, da mi jo daje. Se zdaj se ne snema, imela sugar daddy, Eva, realno. Ja, valjda, da bi imela. Dej, zajbavam te, ne bi. Glavna, jaz mislim, da je ni ženske, pa nas je Ljubljani, lej, da ne. Valjda, da bi imela, da ga sam pokličam, lej, da mi ne kaš toliko. Ja, pa treba kaj narez za to, ne? Dober. Kaj če bi dobila krenga 60, pa starega? Pa s tega ne rabaš velik, če uno, če 60, itak moraš na izi, da ga infarkt ne zadane, ali neki pa. Ja, ja, itak je na Viagri, ka Magri. Ne, možete pa krtam z njim skos, ali kaj? Ja, mali je gradno. Ne vem, me se ne vdar med sugar daddy, ovo. Za ne vem, kaj še nar, no? Dobar, ene punce so, zato ene za njih. A? Malo. Ne, pržgi klele. Vode malo. A ja, vode malo. Ej, a veš, kaj pa jaz mislim? Jaz mislim, da 80% žensk pri nas bi imele enega sugar daddy-a, sam da so 100% da se ne razve. Ker ženskam ful pomeni, kaj si drugi mislijo, pa da na ojo izpadle kurve. To im je, jaz mislim, da na prvem mestu. In če bi vsaka ženska bila 100%, da se neki ne bo razvedala, ali pa za nekoga, da se ne bo razvedala, bi se ali dala dol z njem, ali ga izkoristila za kar kol. Lej, konc konca, lej, vse se itak zve, tako pa drugače, ne? No, sej to, ampak če bi bile res zihar, da se neki ne bo razvedala, realno 80% žensk. Lej, ne vem, to imajo, mislim, jaz recimo... Mislim jaz, da se lahko prodajate poštenje. Jaz bi enega tazga imela, kam ne bi bil pomemben denar. Niti ne bi nič pričakval, pa sam dobi mi ga. To sem sugar daddy. Čakaj, malo sem narobe si mi slišal, pač sam dobi mi ga. Denar, o denarju. Ja, denar, ja. Ja, ja, ok, o denarju govorimo. Ok, se pravi, ženske ne bi nič dajale, ampak dobile bi pa vse, uno. To bi sedel med enega, ki vas financira in da ga kao sam nasmeješ, ali kaj, uno. Kaj, da se druže z njem, ne vem, koliko slabo. Tak, ok, Maja mi je ful smešna tam zadi, ki pozna Evo v nulo. Zato če ne kdaj laže, ne. Tako da jaz, kaj Eva laže, jaz sam pogledam v njo, če se una smeje, pa vem, da Eva laže. Ne, zebam se, sej to je vse cool pa navaden. Tako da ja. Ej, kaj pa šola pa to? A ti bi imel eno sugar mamo? Pa, jaz sem imel v bistvu eno. Gor na Mađarskem je živela. Vse sem bil v Budi... Koliko, a sem imel veliko žepnino? Zdaj ti bom. A sem imel žepnino, bro? Ona mi je v bistvu, vsakič, kad sem jo po kaosu, mi je dala jurja pa pol. Zdaj, največ, kar sem v kripto ložil, sem ložil zaradi nje. Ja. Čakaj, da ti pokažem posnetek, samo, Bog, da, mogoče bom, zdaj bom najdejo, kad sva bila skup v Budimpešti na tistemu avtobusu, kaj je v dveh štukih, a veš, pelala me v šoping tam. Zdaj na prvi. Ja, no, zdaj vam pokazal. Rečka ti nosila. Zdaj vam bom pokazal, čas sem, da najdem. Ne, moram vam, se bom tudi folko pokazal, pač. Ampak še je problem, kaj je... Mislim, da je, koliko je zdaj, že 3 tedne ali 4 tedne od tega pile, ki je umrla. I, ne, no, zdaj bavaš. Ja, i prav načuno, kličam njega odvetnika, ne, jaz sam kontaktor ne, njega odvetnika. Ne. Inač mi ni zapustila, tako ono, zgleda njela. Ne, zabavaš? Ne, ne zabavam se, zdaj ti je prsežan. Čaki sam malo da vidim, kje si zdaj, no. Viš,
Čekaj, se nisam neki full fotku z njo pač, ampak sem pa naredil. Zdaj bo Elizabeta in Jelica pokazala. Mam, ško sva se fajn imela. V glavnem, ja, Jurija pa pol mi je dala za eno rundo. Popat, kako daj mi kakšna darila, kupuje ali pa kje, pa če sem rabil za položance ali pa to, to pošla, ono vse. Pa tudi to kripto je uložila, ampak mi ni dala, ni bitcoinema ona na svojemu walletu, ampak zdaj, ko je umrla, ne vem, kje je zdaj ta USB, tako da. Čaki, moram vam najdeti. Kličo dvetnik, kak ima? Klicu sem, pa se, dela, pa se dela, da ne ve zame, pa po mojemu je rekla. Ne vem, to so ene težke mučke, stare. Po angliščini sem se pogovarjal skozi njo, ker nisem znal mađar zgovoriti. Ja. Moj to ni razumela. Aha, tukaj je, okej. Okay. Sekunda. Čaki, ne, nikle. No, kje si zdaj? Ja, v glavnem, tako je to? A ste bile nas, na sejmu erotike? Kaj še petaš tam? Na sejmu erotike, ja, jaz sem bila. Kako vam je bilo? Mislim, ti ni jaz bila. Jaz nisem bila. Tudi prej nikoli nisi bila? Ne. Kako je te bilo? Mene je bilo tam v Celju boljško, le tukaj v Ljubljani. Zakaj? Ne vem, tako ful več je bilo nekako tam. Ne vem, no, pa ampak tu je bilo res na hard. No. Je na hard. Ja. A si videla unga črnca, ki je ubil? Ja, un rasta, a tega? Ja, un 30, ko si sem na story objavil. Evo je moja draga Elizabeta. Kako? Elizabeta, tale blond. Res je bila stala. Že bili črnavim sam. Prav tole je. Če to ima. Ne, zdaj eno tizu. Ne, imam jaz, imam jaz sletke, ni to malo. Kamera. A ja, tukaj je, čaki. Zmanjšal svetlost. A, zmanjšal malo svetlost. Ma jo, lajvo. A se jo vidi? Zmanjši svetlost. Stara je bila, naj počiva v miru, naj je lahka zemlja. Ne, pa... Ja, vse skup je NPS-jurjo zmetala vame, siguran. A je imela kakšne otroke, ona? Najkujše, ne, otrok pa ni imela, to je zanimiv. Imela je pa moža, ampak pokojen že. Škaj je najbolj bedno bilo? Problem je svršiti pri takih ženskah. In skos sem si mogel zamišljati, kot sem mlajšo ali pa kje, veš. Ker itak, ga daš noter, je isto, ali je 70 let stara, ali je 20 let stara. Pač a res tako? Toplo je, pa teta stare, kada, pa teta stare, kada imajo bolj osko od teh ta mladih, pa ne vem zakaj, se to skrč pol na stara leta, ali kaj, neka fura, ali se pa že nauči toliko dobro stiskati, veš, da... Kje glave? Ja, ne vem, po moje te vaje dela. Ampak ja. No evo, to je ta edina, ki sem jo imel. To je ta edina, ki sem imel. Če se kakšna najde, zdaj pač ta je pokojna, če je kakšna, ki bi jo zamenjala, naj mi piše na PVT. A ste mi verjeli drugače to zdaj? Ne. Fak, slabo glumi. Ne, to sem slučajen, bil sem tam. Ne, srečil sem jo gor, pa se kar sedla zran mene, priklopila slušalke in pa cuno. Sem se malo posnel, ni bilo jasno, zakaj snijem, ampak ja. Ne, ne bi imel sugar matke, ker... Kaj pa sugar baby, ja? Kaj sugar? Da bi bil ti sugar daddy. Da bi jaz bil sugar daddy? Imaš dovolj sugar, ja. Imam jaz dosti sugarja. Ne se keri se ti za sugar, sam kaj jaz ne rabim sugarja, da bi bil daddy. Ja, če razumeš. Se sugar daddy tudi po mojem hoče sam pač nekoga, da se pogova bližino. Pogovor. Verjem, da si prej one želijo moje bližine pa pogovora, kakor jaz. Nikoga tako. Jaz sem ful nedolgočasen človek, tako da. Ampak ja, okej, okay, dobro. Only fans. Nekaj se dogaja. Don sem pri Vauksu na streamu omenil, da smo jaz pa še dva zalaufali eno agencijo za te Only fans ženske in jih imamo tako nekaj čez 30. Iz tujine pa klepar nas isto. To mi je tudi friend enmu razlagal. Ja. Da se to zdaj kakor se zdilamo, ampak raj se zmenimo za fiksno plačo. Tako začne se pa od Jurija pa na gor. Ampak fora teh ženske, da njihovo je sam... Kaj bi jih tudi pol fotkate pa tako? Ne, nič. Jaz sam dobim material in pol imamo, se pravi, čez njen profil, vse uploadamo gor, pogovarjamo se s temi ljudmi. Ja. Pol... To je ful enkrat, koliko jaz pa je? Tri, ampak veš kaj je fora, da imamo še četiri, se pravi, to so Pakistanci, Indici pa te, tam za
5 evrov na dan se pogovarjajo s tem folkom, razumeš, mi jim sam damo dostop do četa in oni se pol tipkajo s tem folkom in imajo dostop do teh slik pa posnetkov. Oni sploh ne vejo, kdo so te ženski iz kje nač, ampak če on išče, ne vem, slika stopal, slika to, da je dildo, ono, to on pol vse pomeče, se meni in to je pol dodaten nar, pač oni so plačani na dan, tako da. Ja, drugače, dobičkonosen posel, ful enih žensk, se pri nas tudi dosti enih žensk tega kasira, pa se ne hvalijo nekaj preveč, ampak morajo se znati promovirati. Vse, a jih je bilo kaj v Sanskem, da so govorili o tem OnlyFansu, da hočejo. Kjera je una, ki ima neke predava neki o seksu, pa ne vem kaj. Kjera je una? Maja. Maja, ja, ta je ena taka, mi deluje perverzna. Se ona ima. Že ima ona to. Ja. Pa je razlagala, kaj koliko zasluži. Ne, po mojo, mislim, ne vem, pa se nisem recimo pogovarjala. Imamo eno rekorderko, ki je prejšen mesec, mislim, da je 37 ali 38 jurjev zaslužila. Ja, okej. Okay. Brez zajebancije. Ja. Ampak, pa je pa delala za to znarja vse. Ne, ni fora to, fora je v marketingu. Mi jim naredimo TikTok profile, sfejkamo algoritme, da se one nahajajo v Ameriki in polka jih tam šopaš, Američani so prefukneni, to je noro pač. Ja. Tam je to nekaj normalnega, kot kar pri nas, da ne vem, si plačaš Vojo ali pa Netflix, to je za njih normalen, da imajo subscribe 50 ženski in to sam po cele dneve na to, tako da dokler jih te hovc vseh da. Kaj se te vaški stupec, stari? A ne? No ja, ste zabiti. A veš, koliko bi vi enega denarja lahko? Damjan Murko je omenil, da išče nekoga kot si ti, da bi mu vodil OnlyFans, kontaktiraj ga. Damjan Murko, poznam ga predolg časa, on pa res ne bi mogel denarja iz tega vzeti, čeprav je malo poseben, ampak okej. Okay. En pozdrav za Murkota, pa še, kva je že on? Slavčak, štajerski. Ja, kva sem še hotel, še nekaj sem vas hotel preprašati, pa mi je šlo iz glave. V glavnem nad Sočem ga ne bomo slišali, kaj se dogajalo, vse nekaj držite zase. Ded pritola. Čak, sama, sekunda, sama. Samo, to vidim ne. Jaz, da. On mu kaj zamešati. Kaj v lajfo. To ne, poželka je tega naredila. Belvedere. Še dobro, da imamo... A mu kaj zamešati. A boš Coca-Cola mešala? Ne, Red Bull, pardon. A Red Bull. Red Bull še kaj? Zdaj imamo na avtomat, zdaj bote vi, kaj vidim, super. Da... Super, kaj dva prnes. Mama zapričala. A kdo kaj sprašuje? Pišu ja v chat. Se tu pol pici vredim. Na koncu. Šanja preotoma bom postavl kar pol koče. Super. A to imaš Hermes? Hermes. Hermes. Ne, kaj jaz je? Sajle. Ehmes. Kako sem jak, ej? Krt without sugar. Ja, ni druzga, a je tema. A boš zdaj še zato komplicirala? Evo kako sem bo dala. Natočite si same. Ne bomo delali reklame, kjera flaše. Če že to bom prebrala. Kjera ga bolj žura od dvaju dveh? Kjera Eva. Bolj... Eva. Eva, a si kdaj probala kakšne substance? Ne. Si žura nikoli? To pa ne. Se tudi pa... mi nisi delovala nikoli ne, taka, da bi... Pa... Mene pa strah teh tega. Stvari. A te je strah, ne? Da? Ja. Se mene isto, jaz sem ful pusi za te stvari. Kaj pa ti pija? Mene že to obrne. Nič. Krtopo. Okej, to se je spremenilo v en malo drugačen podcast. Pa ja, se smo rekli, kada smo na pijači. Kašen je okus. Kar brez cukra. Evo, to je Blaž, nate, brez cukra. Na Blaža, brez cukra. Na devičnika Blaža, čin. Ej, kjera od punc vam je pa bila najbolj cool, od kod da se pogovarjamo? Eva Luna. Men tudi. A sem ti rekel, da je kraljica. Prejem si šla noc, sem rekel, vedve se morate. Ona je, jaz mislim, da najbolj tako iskrena, pa ne pokvarjena. Ja. Poved, koliko kar je i to. Ja, ja. Ona je bila, mano sobi, sva spala skupaj.
je to vsak dan, to je smeh, stari. Pa še žano sem imel zraven, to je že, to je treh zjutraj smeh, stari. To, mislim, da sem enkrat, vem, da so se to križale v dveh zjutraj. Na tleh, lej, jaz sem se skoraj ful, meni je ušlo, meni je to vse sražala. Kaj ti je ušlo? Postala si se. Mečken. Mečken, kaj sem to križala. In pa je prišla žena, pa ko je? Ej, ej, a telefone ste lahko imeli noter? Ne, ne. Res ima enega, za slikat se. Pa brez dostopa do neta. A nisi hotla vzeti noter na svetega telefon? Ne, nisem ga hotla. A sprobala se je. Ti si mi ga hotel zrihtati enega. Onga za, enga, ka sem ga jaz na dobu imel tam malo. Ja, pa nisi hotla vzeti sabo. Ker ti je bil prevelik, ti je bil za prešvercat. A v bistvu je bil, toliko mejhen, realno, taz ga bi ti lahko zrihtanil. Tako bi pa šel. To imaš tam za ključa, tako je. A čaka, pa ta telefon, ki ste imeli zaslikati, a ni bilo neta gor ali pa kaj? To ste se lahko sam fotkali in tudi ostali gor, da si pol... Čeprav TV smo pa najdle, smo ga pa par klupi. Čeprav mi smo tudi enkrat na YouTube šli s telefonom. A res? Po ceremoniji smo imeli tako kamate. Ampak čaki, oddaje so se začele že predvajati med tem, ko se je snemal. Ja. Ali se je šel? Ne. Ne, nisem. A ja, ne, lasklico se. Ja, ne, zdaj smo mi končale snemanje ja, že junija. Ja, ker vi končate snemanje, pol se šele začne to na netu, mislim, na TV-u prodajati. Se preveč smejim, sam tako. A si asmatika, ne? Ventolin, ali kaj je že to? Se preveč smejim, če sem kar... Ne, le, sem jokala Eviluni, ko smo šli tam zelo konstrela, tako ona, ne, le, jokala. Dej povej to zgodbo, no. Dej povej, no, pa Eva Luna ne bo ja, zamerla, no, ona ve, zemo smo prijatelji, no, dej. Ne, Udeva jo pozna. Pač, ko ni mogla dihat, pa pa pač sprašala za pumpico, no, se nač tazga, sem ful mi smešan. Se bom zdaj. Ja, kanovem. Ok, kaj ste še imeli, kakšne podvige te športne tam pa te scene? Kaj vam je bilo najbolj zabavno tako od teh izkušenj? Fak, meni je bil ta zmenko, no, ko smo šli. Kjer? Ko sem se tam plačila po bazenu, pač. To sem nekaj ono, ko si ga božala, ali kaj je bilo? A ja, ko ste ja. Bilo fotkanje. Pač kore je bilo v tem, ne, da nam so pač rekli, da je to fotkanje, ne? Ok. Pač, jaz sem prišla, tja se fotka, oni so pa pač snemali ves čas, a ne. In ti si se in mi smo pač mogli njega tam zapeljati in kaj ne. Pač, mogli sva ga malo zapeljevati, a ne, in pa sva ga malo zmasirali. Malo kdo ti pa? Pital z stadjem. A ja, vse ste ga masirali pomalo. Stadjem. E, a ste opazili, tako da... On meni takole na breskvico in jaz, to ni breskvica, marilica. To ni breskvica, marilica. A ni še v nekih lubenicah razlagal neki tam? Ja, da, to je predvsem. Ja, kao ful razgledan človek. Majke mi. Baba je že 3 leta dela ta izpit za tega mester jaht, ali kva že. Pa ga no, ni naredil. No, nisem zdaj šor, ampak ja, slišala sem, da ne vem, malo a to ja, spože. A ja, on hoče biti skipar, ne? Za skiparja tega, ja, za te ja. Večje, koliko so dal še. Ste, to pa res ni težko, dobro, usnovan, ja, ampak on je malo. Ej, kaj sem hotel, a ste kdaj opazili tako, da ko ste se družili pa to, da se je napalil, da se je, da mu je... Da ne, ne to ne, jaz sem ga zasačila, da me je rit gleda dvakrat, a pa res? Druge punce tudi. Aha. Ko sem bila tam na onmu polju, za človek ne zdi se. Aha, aha. To je pa to, drugače pa ne. Tako da bi se kaj vzburil, tako ne. A je bil Grega bolj za te stvari tako? Ja. On je bolj tak. Ja, več to s testosteronama po moje. Ja. Ne, Gregor je poredil. Ko v primerjavi z Blažem, Gregor. Lepa, tudi če nisva mi dva koli in te se stvari. A ja, z Gregorjem nimata zglajenih odnosov. Pač, mislim, da se nisva nikoli tudi followala pa nač tako. Okay. Tako da sta se tudi pogovarjala, nisva. Zdaj, edin, kar je to, da me pluva po YouTubeu, to je pa to, no. Ampak se, mislim, se nač ne ožigam, ker mi tako snena, ne, zaradi mene, ali. Pa se realno, če hočeš... Pač, v tem poslu, influencerskem, če hočeš... Zdaj, da se je sekirala polno, najbolj lahko se tudi jokala doma, pa bila ono, depresivna, pa lej.
Ja. Taka flegma, ki sem, da no, škaj meni, recimo, meni cool pri teh enih ženskah, ki hočejo biti znane, pa biti influencerke, pa da jih folk spremlja, pa ki jih nekdo že spluva, pa so že cele v depri, pa šokirane, pa vse. Ja, moraš biti kar človek za to, no. Ja. Mislim, vse realno, če se greš javno izpostavlja, to je nekaj, ja, kar moraš pričakovati. To pač pride zraven. A te, ali vas je vžalo, kdaj kdo kakšen komentar, pa kaj, da vas je vnaredno? Majste ga spoh ne berem, a ti bereš to. A Facebook? Ja. Na Facebook. Jaz Facebooka so z mene kolikor kliče pač. Kliče o me, ne vem, Sulejš, ne vem kva, v glavnem. Kako? Pač mene folk kar kliče, ne vem pač te eni, kva sem, da ne rečem kaj. Vem, lej. Jaz nisem dobivala tudi tako nobenega hejta. Jedin enkrat sem od ene mtke dobila na Facebooku. Ja? Po mojem bila stara ne 58, pa 60, tam. Takle spi, stari. Uh-huh. Kakšna sem jaz. A imaš sečajn to kje, da preberemo? Ne vem, malo sem zbrisala. Ej, in jaz ne ena res ono grdo, ono tu, v tla, stari. In jaz ne le se mene priga, ali predstavljaj si, da bi bila jaz krhka ono in da bi kaj, da bi šla se, ne vem, čez en teden. Da bi bila to ono da le strike in pa bi naredila samo mar, stari. A kaj je bil razlog? Ja, se... Čist ono, veš, čist si znač in jaz ne to napišem. Ampak kaj je napisala? Je sinala, tako, da te, je pa ja. Napisala nazaj, da... Da se je skontala, da to ni bilo okej. Okay. Aha, in se upravičila? Ja. Od celo to? Ja, ja, ja. Ko sem je res ono napisala, pač stari ne moraš, men lahko, hajde men ca. Ali da bi, ne vem, kjerikoli drugi pisal, ko so pač ja. Niso take, ne lej, tu s tem se ni zazabavati. Sate, Iva, vem, da tebe ne more noben užaliti. Ti vsak mu poveš, pol kaj ti leži na duši. Znano, bož da ne, ja. Bož da ne greš, če išem zobati. Slišal sem že mar se kjero prigodo, tako da vem, da se zevo ne konča dobro, če ja. Se zapenjaš. Tako da ja, dobar. Zdaj bom prav probala najdati. Dej, preber, res me zanima, kako ta folk se... Ma, dej to folk itak nima... Ne vem, no. No, to je bilo next level. Tako dragač, drugega pa nisem, no, tako kaj dobivala. Kaj zdaj s tipi? Imate kakšenega? Kaj? Tipa, kakšenega imate zdaj? Ne, jaz se šparam za špance. Ne, kako nič. Kako se to šparaš? Kako, ne razumem. To se polo celofan zavijaš, kaj greš tja. Ne. Ja. Tako nekak, ne. Ne, ma klej tak, ne vem, nijam časa zdaj se bolj fokusiram na se, na kariero, da bom imela velik denarja in tak, take stvari. So ti te latino boji si boljši? Ne, drugač nimam. Fusto mehni drugač španci. Aha. Ma dobro, sej to nima veze. Ma dobro, ti nisi neki visoka, te pol odgovarjajo vsi, ali tako. A si že vlaska, ješ tim špancom? Nisam. Kako veš, Pola, si bila v Španiji? Bila sem pa že tam na večkrat. Ja. Pa se tam je ful priseljancev tudi, pač tako. Sam so Španci, so ful tako prijazni, mi delujejo baje, tako. Pa znajo ženskami po moje, pa spoh ta španski jezik, to je nekaj, kar bi se naučil, španskim je ful jak. Se to se hitro naučiš. Kaljate puta. Kaljate, kaj tiho, ne, nekaj bolj, tako je. Tihni. Otihni. Ej, i, kuk si rekel? Ej. Ja, Duolingo. Unga, veš. Kjer ga? Ja, ka govori, pa poje po španjski. Ej, za kuk si ti rekla cajta, da greš v Španijo? Ne veš, pač preselila se še. En let, dve, pa gre pa še naprej. Bi ja šla, še v Berlin bi šla, ja. Zdaj tako zajem. Kaj ne greš ti z njo? Jaz sem prišla na obisk. Ona prišla na obisk. Ja, pa on bo kar luda kuča, vsi bodo prehajali, lepo na počitnicah piji. Top. A si kaj gledala, koliko so najemnine tam pa take? Ful v redu. Jaz sem najprej študirala, da bi šla v Amsterdam. No, zakaj v Amsterdam? Ne vem, kam je dobro, ker so, ne vem. A kaj ful droge tam zastona? Ne, ampak tako pač nasploh in kolesa in tam in ni to prometa, Ček. Tako bolj. Zaradi prometa so ti. Ne, pač tako cute Daj, ne, cute pa visoke plače so tam in vse, ne. Ja, trava je ful pocen. Kar, se kle tudi, kva. Koliko je pa kle, se ne vem, jaz se ne spoznam. Ne vem. V glavnem, ne, fore, da so tudi najemnine ful visoke in ti, če hočeš začeti tam, ti imaš najemnino po 4 jurje, po 5 jurje za flat. Za flat. Centra. Za, ne vem, 100 kvadratov, recimo. Pa koliko mora plača biti 20 jurjev tam na mesec? Ne vem, po mojem mene 5-6 na mesec. No, glavnem to, pa sem razmišljala Portugalsko ne morem imeti, zato ker tam so prepovedane pasme, kot so ameriški Stafford in Pitbull. In moja psička je mešanček med Pitbullom in Staffordom. Čakaj, kje je prepovedan to? V Portugalsko, na Portugalsko. What the fuck, to pa nisem vel, kar prepovedana ta pasma. Ja, ja.
In pa smo tako, ajde, aj kaj zraven, da je blizu, da je morje, če že gremo, gremo na toplo, ne, gremo ali in pa sem najedla Barcelono. Cene fletov, mi bi tako vzeli neopremljeno, ker bi pač imeli selitveni servis. Okay. In pride, ne vem, za 100 kvadratov tam od 900 do Jurija 300. Pa dobiš dober flat sred centra. Kakšen selitveni servis bi imel? Selitveni servis iz Ljubljane v Barcelono. A da mi ja, prinesel okay. Hladilnik, sušilc. A ja, ok, ok. Jaz stran, sem te razumel, da bi vi v Španiji delal kot selitveni servis. Okay. Selitveni servis pijaš. Realno, realno. Čaki, prodate v... Skiroji. Eno prikolca. To prikolca, okay. Ja, direkt. Ok. Dajmo malo te, iz finančnega vidika, te, to računico malo razčistiti. Kle bi vse prodala in koliko pričakujete, da bi... Pa ne prodala. Ne pač. Prodala. Kle bi oddala, okay. Naprimer. Oddajala bom jaz recimo zdaj svoj flat, ka sam, ne? Aha, ti sama živiš. Ja. Ok, in boš oddala svoj flat ja. In boš s to najemnino plačevala sep tam najemnino. Ok, ja. Kaj pa za žvet, pa tako ših tam najdet? Ja. DJ Pia. Ok, kaj pa, DJ znaš... Pia, pa mogoče kakšen DJ of, Pia. Pa tako take stvari. A znaš muziko vrteti? Čakaj, ufa! Ufa, evo, pa smo svet prvali čim. Dobar. Ja, lej, mogoče, lej, se ne vem. Pa se sem kar dasno šparala, vi sem vodja. Jaz kar mislim, pa tudi nikamor ne hodam, ne se nagotivim. A si šparalna, ne zapravljaš veliko? Ja, sem kar no. Kaj pa ti, Eva? Jaz. Ok, ok, dobil sem odgovor od Maje. Jaz vse, kar imam, zapravam. Pa, jaz nič ne šparam. Tako da... Malej se pravi. Ne. Ampak lej, meni steče vse. Jaz vse posod grem, vse vidim, vse si prvo uščem, tako da... Vse prav realno. Živim iz dneva v dan, ampak kaj veš, mogoče me jutr no več. Bravo. Sabo itak ne boš mogla nič odnesti. Ja. Veš, kaj en folk špara, kao na stara leta, ne ve, na, jih bo doživel, ali ne? In pol spokor tipih na stara leta, ga se ti niti ne dvigne več, kva ti bo pa lunar. Ne, ja, treba uživati dokler. Ja, to je. Pač ja. Se kar slabo počutam, če ne uživam, pač če si ne prvo uščemo na stvari. Ti sede gotiva tako. Ja. Kaj ti sede? Dopusti počitance. Dopusti, pač moram iti in smučati in na morju hočem biti znaš čim smučat? Več. Ja. Jaz sem v vrcu enkrat probil smučati, padu in takrat v življenju nisem stopil na smučke več. Jaz nisem za to, majke mi. V vrcu? Ja, v vrcu smo šli enkrat na Kranjsko goro. Ja, ne, to niste. Kamu je bil še? V vrcu? Imam še sliko, kako se jaz smučkami spustim dol, ampak tako, po takmo klancu, spoh ni bil nek klanc. V glavnem, razkantam se na koncu, to ni fotoaparat ujel. In od takrat se mi je to zamerali, od takrat naprej sem se sam sank, ne sanko, ja, ni ja, to sank. Za vsazga, lepici. Dobar, se pa sankaš. Čeprav mi deluje tako, ok, ampak men sede po zimi, tako nekam, kakšna koča gor. Ja. To mi je čist bolano. Kaj pa morje? Rajš morje ali zima? Rajš morje. Ok, pol treba poleti enkrat skup. En podcast na pri meni v Barceloni, sred plaže, tako letala. Vloge bi ti mogla snemati. Se bom začela. Obvezno. Sem vlogala full, pa sem pol nehala in bom pol začela z vlogi. Kao... A znaš monterati, a si sama si ja. To monterala? Ja. V čemu monteraš, v kjermu programu? V naju. Kaj? V na. Pile. Jaz sem že cel life v tem, pa prvi slišam za vna. A to je neka aplikacija na telefonu, ki je brezplačna. In pa imaš še un watermark. Je. Ne, nimaš watermarka. Aha. Huda aplikacija. Aha, plačeš kaj 2 evra na mesec, pa ne, nimaš watermark. Ne, nič ne plačeš. Nimaš in misliš, da lahko vlog zmontiraš. A se daj sem jih montirala, vse imam vloge. Vse sem YouTube. Okay, ne, ona, jaz sem res, ti si, ja. Sem pa nehala. Ne, se bom si kakšen program, sem tu moram iti na kakšne inštrukcije, kaj stale, ne vem. A si gledala, kdaj naše vloge? Pici papera vloge. Ja. A si videla, kakšna je ta montaža? Ja, pa dober. No, pa vi imate, a si ti montiral vlog? Ja, dopa. 95% časa sem jaz ta brand vlogil. Lej. Po 15 ur sem znal montirati en vlog, sem s to, da je zabaven. Ne, bom verjetno komu dala, da mi vlog zmontira. To ti je najbolj. Ker je, lej, Maji. Ker to je preveč. Maja je dobro Maja za montaž. Začela. Maja ima v bistvu tak ših, da nič, Maja ima tak ših, da nič ne dela. In ona bi v bistvu, ja, se v bistvu lahko za kompom montirala. Ti delaš, ne, da sprejmaš stranke tam in zran lahko montiraš vloge. Ja, Maja ne. Je tudi v zdravstvu, ne, ni v zdravstvu, ki je ona. Ona je v Bokača tu sprejma klice tam. Za pice pa za Volta. Ja, Španija znači dobro. Ma dobro bo, folk bo tam videl, a mega, celim se v Španijo, vse v kurcu.
Ja. Se te Trevor vlogi so jaki, recimo on bit sever. Jaz njega spremljam že od samega začetka. Jaz sem po mojem 150 njegov follower. Čist na začetku sem ga, prvi vlog sem videl, sem rekel, tamo del bo poharu. In pa se oni so bolj tako začeli na začetku snimati za frende, pa so jim pa rekli, da je naredi to malo bolj napropo, ali ni bilo tako nekako. Uh-huh. Ba je, ampak ja, dal sem mu takrat ene par na svetu, ki je rekel, da mu je prav prišlo in danes kapo dol. Jaz sem ga isto sprašvala, se na svetu. Čeprav zdaj sta začela pa malo drugač delati, ne, kaj delate za televizijo ena ali za kjero že imate. Ne, mislim, da so odkupali, Pile, so odkupali oni. Pa zdaj nista več ja. Tako. Ja, pa bo je prav šla po moje. Ja, se po moje sta se tudi zmenila za dober način. Kaj nimata več, zdaj sta bolj tako, no. Ja, nimate zdaj Afriko pa to. Kam ja, ampak nista več tako na smeh ali pa tako, ampak sta bolj tako nekako. A pa to je čim ti podpišeš za nekoga, ti že nekdo daje ene smernice, zato jaz no, nisem maril za nobenega nikoli delati, ker te takoj omejuje. Ne smeš to, pa ni to v redu, pa ni to, a jaz pač ne moram iz svoje kože. Zato jaz... Sam jaz sta še zmer, okay. Ne, huda sta itak. Tako kar fajno gledati. Zdaj sta bila, kje sta bila zdaj nazadnje v Afriki, ali kje? Safari, ne. Meni se zdi, da je... Safari, ja. Zdi, da je... Ja, ja, tam pa ono kavo so snemali, pa ne. Po moje bar kafe še ono neki financirali. Ja, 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 ja. Ne, ne, hudo je, uno je na nivoju, ker pri nas je ful premal tega kontenta, da bi nekdo del. Sem to sploh še delal YouTube, realno tako da je jak, poleg bita. Realno, pustimo live streame pa to, da on vsi neki gamejo, streama, ok, ampak tako da bi nekdo delal kontent pa snemal neki pa da je to res na nivoju. Realno noben, Pile, treba bo spet začeti snemati neki. Zdaj smo v, ja, folk ne ve, v avtu sem ima predvajal komad ta nov od Gojkota. Danes smo un intervju dal ven. A gre uho? Ja, ful. No, eto, vidiš. Tako čist glup komad, ampak gre tok nerealno uho, tako da ko mi čakam, da ga te slišal v četrtek prije ven. A bi kdaj glumile tako v kakšenem filmu, seriji? Ja! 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 Okej. Okej. Okej, res. V kakšenem filmu. Lej, tako si podvomla vame, ne ja, film za odrasle, ne film za odrasle, ne res, koliko kar truplo serijo, ti si ja, bila penica ne, truplo. Ne, truplo, meč. Dej, okej, okay, dej mi zdaj, kad smo pri temu, dej mi pokomentiri serijo truplo, povej mi zdaj več, jaz pa nisam vel, da je Pija taka penica. Jaz ne. Itak poznam tega le, Latič. A, Edota, ja. Edota, ker Edota jaz poznam že cel Rade, life moj. Rade je Edo. A ta v bili majci. Edo, tako, ja. Ker je moja mami je imela njegove otroke v vrtcu. Okej. Okay. In pa so se zaštekali in njegova bivša žena in to, tako da ga, mislim, smo kar dost časa skaj preživeli, on je ful faca. Dobro. Pa je, me je bilo dober, dragač, ker je bilo tako, ni bilo spet vse tako profi, bilo tako surovo. Vse, ja. Kar mi je bilo tako ful všeč. No, to je fura, ker ne dobiš velik budžeta. Ampak je bilo dober, ni bilo ono ja. Low budget film, ker recimo low budget filmi so mi, ne vem, 365 dni, mene to low, jaz tudi ja, to ne gledam. Mene pač... to low budget, lej, tok da brez veze in ti krvno kar nekje. Ampak za slovensko sceno realno ful dobra ja, serija. Kjer lik ti je bil najjači noter? Ne vem. Daj pazi zdaj, kaj bo še. Pici. Okej, ne, zdaj pa zares, kdo ti je najbolj odglumil not? Pici. Ne, zdaj pa zares, kdo ti je najbolj odglumil not? Pici. Dobro, okej, hvala. Pis, da nisem jo dal tako odnosu. A ja, pa ti, Maja, ti si tudi gledala serijo Truplo. Povej. Kdo? Jaz? Lepo je to slišati, ja. Ne, bo kar v redu, a bo še kaj? Ne, dve ali... sezone sta bile. In to je to, a bo ja. Še kaj snemo. Kjera je bila boljša, druga ne? Prav pa se, da je razlika bila tudi v budžetu, bolje posneto vse. Ja. Ja, ne. Veste, bo bedo, okej. Okay. Ja, Dončić je isto polno odpršil, ta star. Z njem je bilo zabavno snemati, ta je tudi pojava ena velika. Ej, pa si to. V glavnom, imam idejo. Ej. Čuk. Vedno. Ja, meni obe delujete tako, da bi znale glumiti, da ste tako po naravi dobre glumice. Ja, valjda. Lej, jaz sem rojena glumica pač. Maja? A je rojena glumica? Pač, lej, to boš ti naslabšam, ne? Če ne bomo. Okej. Okay. Se pravi, tebe, za začetek bomo, evo, da se zdaj že pred zmenimo. Če bomo kakšne skeče snemali Pile ali pa kaj tazga, jih bomo stesterali in če se izkaže, pol bomo... financirali kakšno serijo ali pa film, pa da damo. Ok, v redu. To imamo zdaj zapečaten, tako da... Ne, če si jaka. Lahko naredimo Carice 3.
Ej, ona, ona... Kira, jaka ideja. Ej, Gojko će boš pač, gledo tole carice. Sorry, sam, ovo sam ovim lepač, ona je pač pruno Gojko Ekola u ženski obliki, par sežo. Lažaš. Par sežo, ne, ona kad začne govorit kuka, kaj razlaga, jezno. Ona kaj je na gorenka to ove, lepač, par sežo. Pač, torej, mi imamo vikend na Koprivanko, a ne, in pa če sem... Kaj, ima, kaj imate vikend? Na Koprivanko. Kje je to? Nad Bohinom. Nad Bohinom. In a veš, pa jaz... Nad Bohinom. Ja, če sem ono... Če se opoštim, imam ful pač po gorenc, govorim pač, da to polko ful smešan. Jaz jokam. Ona me začne... De probi, de probi zdaj po gorenc, normalno. Ja, ne more, što sam se opustiš, ok. Nad Koprivankom, nad Bohinom. Gor nad Želimlam. Uglavnom, dobro, imamo še dva talenta ne, za glumo. Ne, to bi bilo čez jaka. Koliko je ura? O, ura pa pol je že mim. A bomo pogledali še malo komentarje, kakve... Ja, dej. Ok, zdaj pa takole, gremo na vprašanja. Sekunda. Gremo v živo. Zdaj pa... Še eno. Ajde na točak, kaj glih tale. Pija vsak vikend v cirkusu, a hodaš v cirkus sedaj? Ej, če vam kažem, da me cirkus. Ne, jaz v štirko hodam drgač. V cirkusu nisam bila. Kaštir. A ne hodi ona hod v Zorico pa v Kaštiri. Ja, v Zorica pa Kaštiri. A še hodi v Kaštir te... Do. Te LGBTQ, XVZ. Tak, se to oni so posodce, pač to je normalno vse. Aha, okej, okay. Nisem bil tam nikoli zaradi ne, tega. Ne, jaz v cirkusa ne, daj sem šla nazadne, po mojem, kakšen let pa pol nazaj. Uh-huh. Da se mi zdi, da sem še malo prestara ja. Za to. Pijo vpraš, da li voli 10 v pola? Moj. Kaj to pomeni? 10 čevapov v pol lepinje, verjeten. Ja. A res? Ja. A moš raj špikane čevape ali navadne? Navadne. Navadne. Ok, pol enkrat moramo nekam na dobre čevape idati. V čada. Ti čas kru čado. Moramo v Valter, ja. Pija, ne, glumi, videli smo videe. Kaj? Ve se, da je hotla med dedja. Robi, po nebotičniku pa tam okoli smetane. Ne, pa kaj. Jaz pa, kakšno nebotičnik? Pija zvok ne ve, kje je nebotičnik. Kličte sponzore od Une. Kjer je One? Aha, donacija, nik na gode, evo, pici neki od mene, ti si meni res kralj, tvoji IG story so nekateri res legendarni, hvala. Top G. Top G, okej. Okej, okej, dobar, ta naziv si moram še zaslužiti. Ja, začnite postavljati vprašanja v chat, tako da jaz bom zdaj vse to bral. Okej, okay, čaki, grem naprej. Pripravite klipove sada kad alko udari. Ali si že prijela ta vodka? Okay. Malo. Malo pa je, okej. Okay. Malo pa že. Gremo naprej. A ti pici ne piješ? Ne, jaz ne pijem alkohola drugač. Ne želite se mene videti pijanga. Vam povem s tem skiperjem, do 100 bt lahko voziš jahte tam do šte... Dobro, to je, sam Kenzo. Jaz gleda drugega nima za ponuditi. Malo OnlyFansa pa bo, Matic Grman. Čaki, kam hote ven, sprašuje en zvornik. Jaz hodam v štirko. Pa se ti tudi hodaš v štirko? Tudi. Ti tud. Unga hodaš, bivšega tega le, kva je? B-b. Bakus. Ne, kva je žal. Kaj? Ja, publika. Square. Ne, ja, Square pa un... To je tam na kongresu dol, ja. Ja, ja, tam v Square. Pa ste videli un video zdaj na zadnji, ko sem objavil, kaj je un zgledo pucu un... Ne. Nis videla? Kva je pucu zgledo? Ja, sem... ena se umazala, vino je pila, zdaj ti vam pokazu video. Ne, in se umazala. Ja, no, noro. In model, ki je škir kralj, gentleman. Hvala, tako je vzel Viledo iz Ošanka. Krčičar, sorry. In zdaj boš videla. Čakaj, o, shit, kaj da te je nekdo za očesa vlekel? Pa gledaj, za grus. Očesa? A te je za kuhano? Tak, dobra vodka je po. Čakaj, aha, evo, lej. Lej tega kralja. O! Lej, no. Taj, pa kje, pa kje, omaj. Pa kje je bilo to? Izvini časna sestro, kaj nisi videla še nikoli. To je bilo u skueru, ba je. Evo, lej, lej kako je pucu, Viledo je cela znuca. Uglavnom, ja. A mi bi lah DJ, pa moja. Ne, ne, ne. Legenda. What the fuck? Sve ti pravim, ta Ljubljana je, lej. To je Ohio, kako reče? Njun idealni tip moškega. Ampak res idealan. Anthony Joshua.
Ok, znači ti imaš rada crnčuke. Aha, to imamo kaj? A imaš rada crnčuke? Kar se otaknem se mi. Ej, a to je kaj zdaj, celebrity crush ali kaj dajemo? Pa ne vem, lahko date ga še... Tako po izgledu ali tako? O, ja, po izgledu verjetno. Ja, to je da je živjo, Pop TV, se prijavljam za sanskega maškega. In moj tip maški. Lej, me se ne da to govori, to je čist različno, jaz sam nijam tipa, nijam. A tebi je AJ, ti je, ja. Ja, ja. Ampak kaj ti je hudo na njemu, kaj je visok? Njegova tamen. Postava, ne vse. Ej, kaj pa? Ne, ne, ne. Malo zgladimo. To je. Ne, ne. Mene to tudi tako vroče. Ne, se geri, se vse to bomo pol montaži popravili. Ma ja, kar v montaži. Zakuhali jih je malo. Gremo naprej, postavljite vprašanje. Kaj mislite o Top G-u? Top G, veste kdo je? Kdo je to? Andrew Tate. Andrew Tate. Ne, jaz nijam mnenja. Ok, nimaš mnenja. Kaj je važno bolj? Tehnika ali veličina? Oboje. Oboje. Tehnika. Se pravi, ja. Le, kaj sem zmehnil, tudi mu tehnika ne pomaga, ne pač. Ali kaj? Ne, ne, pomaga. A pomaga? Prav, pomaga, oh, dobro. Obstaja pomaga. Še upanje za mene, okej. Okay. Imajo dobar, ne, ne rabim zgubiti, ja. Okej, okay, ampak se realno, čakaj, ampak kaj praviš, ne pomaga mu tehnika. Kako pol veš, da je tehničar, če mu ne pomaga? Prav, ni bil tehničar. Ja, kaj se ful trud, na primer, ne. Ampak če se truče, meni, da ima tehniko. Ja. To meni, da je samo uporan, da se pač uno, da je ne odustaj, da se ne preda, ampak vse. Ja, ne. A veš, kaj je tehnika? Kako si ti razlagaš povej, tehniko? Ne. Povej, če vem, približam, kva je. Ne, tehnika je, da ga, se pravi, ne glede na to, koliko je velik, da ga da zna... Da ga cutaš pač, ali ne, da ga zna tako lepo ti ga... Da, te, da ti ga tako lepo pripele, kakor z limuzino, kad ste prišli v sanskega moškega, tako ti ga on lepo pripele not, se pravi, da je nek feeling, da je neka kemija, da zadane une točke, ki mora zadeti. Se realno, koliko pa čute 5-6 cm prvih, pa uno, kakor gre, pa samo uno, a vam pritisne na mehur, ali ne? Kar ubejno ne, naslednje vprašanje. Ne, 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 čaki, dajmo to razčistiti malo. Dajmo to razčistiti malo. Če, se verjeten, kaj rečete, tipu, dega do konca noter, to je ponavadi takrat, kaj je prekratek, ker če ima velikega, je vse. Ne. Kada, ne. Dej mi razlož pol, kaj je zate tehnika. Ja, pač tako, no. Pač, da je sam malo, pač z občutkom, no. Da si se občutil. Okej, oddaja napreduje v pravo smer, podcast gre v pravo smer. Okej, okay, ampak če bi lahko zbirala, a imaš raj velikost ali tehniko? Si že rekla. A imaš raj? Velikost pa da je mehak, ali tehničar pa da je trd. Tehničar pa da je trd. Pa da je trd. Ja. Ker realno, če je mehak, pa tudi je nekoliko velik, poti ga trpa not, kada fila paprike, majke razumeš, ono meso daje, no, znamo, brez veze, ni. Ok, gremo naprej. A ste, ej, a ste... Tak moj všel. O, šitej. Ja, res so prišle do izraza. Okej, okay, a ste dobile kakšne... Končno, ko? A ste... No, zdaj ste začeli strim. Končno, če še v sanskem nisem se vse klekal. Kaj v sanskem? Ne, sem bila tudi za okras, ko je. Ej, a ste dobile kakšne ponudbe take v PVC? Tako? Jaz sem dobila zdaj za svete erotike. Jo, jaz sem rekla, nam zame iz pajkic na dildo, da je stari. Kao, dober dan. Dobre, drugač kar v redu. Sem dobila pa paketak. Ne, to je ful dober, kako drugač. Kako bi, evo, to je, ne, no, evo, čak, sama, dej, to je dildo. Kako bi ti zdaj reklamirala svete erotike, ja, če bi ti poslal tak dildo? Ne, se ne rabaš tako. Ne, če je rekla, da je velikost ugaja, po moje, bi to bilo čisto redno. Ja, dobro je ti zdaj. Ok, kako bi predstavila zdaj ti tak dildo?
za svet erotike, ker če pajkice že noč. Ja, danes sem dobila paketak, kot vidite, en nov pripomoček za večernih in jutranjih, no dobro. Rutinah. Ja. Okay. Tako da vam povem malo kasneje, kako Lahko me followate na OnlyFansu, ja, pa pogledamo skrb, kako dela. Jaz ne bi znala tega. Ne bi znala. Kako bi ti reklamirala? A bi svet erotike reklamirala ti? Po moje ne. Ja, ker meni so eni posledki full cringe. Pač full pol takoj začne vnalejo ta unok. A ne vem, no, pač ja, pa tukaj ne, ja. No. Mogoče kakšni drugi državi. Ne, a pa ste dobile kakšne ponudbe od kakšnih tipov, tako pa vete, tako te, se veš, čudaki, sliki mi to, da to plačam ti to. O, jaz nazadnje, ko sem šla v nebo, mi je en rekel, ker sem pač posnela, ker imela sem neke buce in tako full, uno, big. Okej. Okay. In sem pač posnela, ker sem jih lih dobila, čakala sem jih full dog, posnela si, sem jih hvala dala gor. In on men, dam, plačam ti, če ti lahko poližam tvoje buce. sem vprašala, koliko je 150 evrov in skva. 150 evrov, da ti poližeš. Buce, ne noge, sem čevle. In kaj si se pol zmenila? Ja, ne. Premal je bilo. Restrikt, ne, lej, ne, sam pa zanima me je pač. Zanima te, kvaste, ženske, firbace. Stari. Kaj da bi ti ponudil Jurja? Maj vlajo. Daj, nehi, no kako prejnice. Kako ne pošljam čevle, ker sem jih čakala dva tedna? Ne, on je mislil verjetno tako, da se dobita nekje. Maj vlajo, fedek. A veš, da sem jaz... Kada nijem nič pametan. Jaz sem enkrat dobil od enega čudaka ponudbo, če bi on lahko pršel v Tivoli nekje, pa da jaz pridem na klopco in da mi voha stopala in da mi da 500 evrov. Tak, pišejo ponudbe, tudi, če lahko štumofe nosam en teden in mu je pošljam ful omazan. Ja! Če veš, kakšni so te tipi, to je perfukno. Maja, kako ti komentiraš? To je level. Kaj ti praviš? Maja, si ti bila kakšna ponudba, tako kdaj? Ok, gremo naprej. Hočem čim več kontroverznih vprašanj. Pici drugo leto sanski moški, a bi jaz lahko šel za sanskega moškega, realno ja, ne. Ja, dal bi ti ene platformice gor, da ne bi šutkim. A sam premejhal, ne da? Ne, nisi, ja, za me ne. Kako sem stol? Ne, si ok, ampak tako, a veš, tesko za stojim in da držim moškega. Vrtnice in rečem, tole vrtnico podarjam. Moraš bolj takole, moraš se čas vzeti. Jaz sem metr šeljaca. Zaprečvat eno minuto, dve. Ok, recimo vedve sta v finalu, jaz zdaj držim vrtenco in zdaj ono moram pa se odločiti. Pa čist mož biti resan, pa gledati v oči skozi. Ok, čaki, ko da se postavim. Okay, ne, ko sem postavil. Ok, za to vrtenco sem imel res težko odločitev, razmišljal sem dolg časa. Produkcija, lahko rečete puncem, da se nehajo smet. Odločil sem se pa sam na podlagi tega, ker sem vam pač zastavil vprašanje, tehnika ali velikost. Promedo. Jutaru. In glede na to, da je ena pač rekla, da je bolj pomembna tehnika, druga pa velikost, sem se pač odločil za tehniko, ker drugega nimam za ponuditi. Tako da to vrtnico podarjam Piji. Pija, spremaš malo vrtnico. Realno, bi prošel jaz tako. Pa, ki ste mi brki, da bi vletel, kaj je en porno igralec iz 80-ih, ha? Ne, nisem jaz za to, realno. Pici, okej. Okay. Ne, to napile se v Kubotu, pici, dej, ki je še kakšno vprašanje. Kubotu, a ti hodiš v Kubot, ali kaj? Ne. Ti? A res? Ja. Kubota. S tole praznica tam le največkrat. Maja. Ja, Maja je to. Ama umetne ustance ta Eva. Ona bi ponovat Ej, Eva, vprašanje za te, imaš umetne ustance? Ne. Res? Ne, a si jih malo nafilala. Ne, drugače sem šla glih zdaj par dni nazaj malo. Filat. S čem ti to filajo? Z iglo. Hialuronska. Aha, hialuronska. To je ono, ka zgine počas nekaj ja. Časa. Ni to un silikon. Tako da zdaj je to malo tako napuhalo. Ka imam eno frendico, ki je dobila nek silikon, pa je to kaj? Ven rezat, pa to, pa grozno. Baje. Ali tako, da se ne dajo to več, da je prepovedan? Ja, to je včasih se dal, zdaj pa je to, baje, ne vem, ne dela več, tega ne prakticira, ki je grozno. A ti bi si kdaj nafilala usta?
Jaz sem cela naravna. Ok, pa bi si kdaj dala tako kaj? Ne vem, kaj se mi zdi, da ti kadaš to enkrat, no, da nikoli ne zgine ven. Ok, pa ne samo ustance, no. A bi si kdaj joške naredila karkoli drugega? Ne, znači, ti? Bi, kaj bi si spremenila? Joške sem si. I ti imaš joške? Kva? Ja. Sem mislil, da imaš svoje ti. Ne, res? What the fuck? Nisi vedla, je, družite se vani. Dej prever, kako je, a je pod mišico ali nad mišico. A kako ti, ne, zajebavaš? Da, a to ti da, pad. A si ja, to je odvisno, tiste, kar nima toks. Kam si šla ti to delat? Mene je delo v Urošahčan. Ok, a si zadovoljna? Ja. Ej, ampak res, jaz ne bi rekla nikoli lepo. To si šla... Moje so tako zelo naravne. Samo ja, plačniško si to šla, koliko te prišla? Ne, v bistvu, jaz sem šla na napotnico, to. A, to si... A ja, delaš v UKC, upozdravo ja. Sem, ok. Ej, ampak kaj, a so ti dan to čez Nipol, no, takle čez Nipol, ja. A to ti obreže Nipol okol? Pa tako. To ti Nipol tako, prav izreže? In pa ti ga nazaj zašije. Ja, in pa ga nazaj daj. Gor. In kaj če ti po stran dajo? Čak, samo malo, zdaj meni jasen za nekaj. Nipol ima neke verjetno žleze ali neki, da to mleko ja. Pol izloča. Ja, kako je s tem pol, ja, kako dam? Ja, itak, mač lej. Ti pač ne moreš pol dojiti, ali kaj? Lahko dojiš. A lahko dojiš, ok. Ja, razen zdaj, če imaš žlezen, kaj narobe, ne, pol ne pa moš. Tako, tako. A imaš isto? Tako da je takrat je pol vsem. A imaš isto občutljive niplaka prej, recimo? Tako malo manj čutam. Malo manj, ne? Mana. Ja. Se pravi, če te liže nekdo po niplih, ni tako, kaj včasih. Pač tako, traja ful časa, da čuteš, no, na začetku sploh nič, ne, pa vedno bolj, no. Aha, ok, pa se popravi to samo ja. Od sebe. Zanimivo. Majke mi, da nisem vedela, da ja. Nikoli ne bi rekla. Jaz tudi nisem vedel, res, sem mislil, res da... Ampak jaz sem zato že, ne vem, ful mlada, ono, zaradi zdravstvenih težav. Kaj se zmejaš? Bi onda bi ga zdaj primila ko nikad. Ja, ej, kaj šla smela pa prej? Tko Mali pod časom. Kaj šla smela? Kdo Hasan? Ne, a prav Hasan tako, ko... ne, ni Hasan. Kaj šla smela pa prej? Koliko jaz? Ja, pač tako... Koliko šarca? Se ti bom pol povela, no, kaj je bilo. A ja, okej, okay, dajmo to, bomo za kamero. Ja. Vprašanje je od Gala Manojloviča. Bi punce imele odnos 10 let mlajšim fantom? Le, jaz sem stara 25, kaj s 15-letnikom, a kaj? Ja. Kaj, da grem in jail, pa jim moraš pogupati na telefon. Se mislim, da je nad 15, ni, pod 15 je pedofilija. Ne, to je, lej. To je malo mlado, ja. Čeprav, kaj pa ti? To je osko, 18 pol. Koliko je, Eva, pol? Jaz sem 30 zdaj, ne? Aha. To je 20 let. Ja, ti si let. En let mlajša od mene. Dobar, ti ta si mene 93, ne? Ja, ta mene 23 bi lahko bil, no. A misliš, da imajo, da so bolj tako, več kondicije imajo, bolj se trudijo, ne da? Tudi, mogoče. To je dobro. Mogoče, ja. Ok. Kašna je največja velikost K, kaj ste ga probali? Ne vem, no, jaz ne mislim, nisi. Se v teh debatah aha, okay. Pogovarjati, ker so mi malo sporne preveč. Pizdaj. Ok, malo ste preveč sporni s temi vprašanji. Kada okay. Smo, ne vem, sex workers, pridemo kletre, bomo, ne, ne, A veš, en ima na TikToku, kaj tip, ki ima nek porn sajt čez in ima ja. Punco, mislim ženo, pa imate okay. Otroka, ne si den, da se čela zdaj. Ja. In ona je pornografka in ona da ima isto podcast in te vse stvari in potem pridejo te... Pri nas to? Ne. Okay. V Ameriki in pridejo te sex workers, pa nijam nič, le respekt, zaradi mene, le delite kar čte. To, ko vam paše, le izpoh, nijam nekaj okay, predsotko, ne ampak a veš, in pride ona in on jih, oj, koliko je največji, koliko je, s kom si fukala zdaj. Aj, veš, in me je to čist zdaj spomnilo na te stvari okay. In mi je tako malo. Ne bomo več teh vprašanj bral. No, je tako, no. Kaj spoh ni fora vse v tem, ne? Kakšno musko rola špija? Več ali manj teh house. Ja, teh house. Beatov ne delam, čeprav sem ful ljubiteljca rapa in trapa in... A Joviča poznaš? Koga? Joviča. Ne. Edino on... Jović je taka dela musko, kaj je delu trkaju, ja. Nikke tu, čalcu, usam. Ja, vem da ja. Da on je tu zegojko tu naredil tako mad. Ja, Jović je krav. Ja sam njemu bi mogla enkrat malo da vidiš. Bi delala house pa ti, to viš kaj, viš, ti bi lahko bistvu... Ona bi rolala, jaz bi pa vmes kakšne tako zvokove spuščala vmes. Znaš, une, kaj so že, kaj je žuno? Beatbox, ne, Beatboxa, ne. Ja, a znaš to? Kašna ona bi zapila eno balado. A imaš posluh drgač? Ja, valjda da imam. Daj zapoj kakšen komad, kaj ga rada poješ. Realno. Kjer komad zna najbolj, no, Maja? No, ne povejo, en, gajde. Povej.
Ne vem. Pa še pa meni. Povej. Lahko kamor rečo šest, odakle, pa... Direkto mikrofon si kurila, drugače. No to, ne, to je. Rek sem prešepen, ne patko. Ok, odakle sem ja. Podlaga za odakle sem ja, čaki. Kako se... Čaki, odakle sem ja. Kako se že reče... aha, karaoke. Ne, res je, kaj. Aha, evo. Radio u traku. Čaki. Odakle sam... Ajde. Čaki. Čaki. Odakle sam ja... Ne, a ja tko začetak spok. Svatbe su stavke da čim ne, ne, ne nitko. Okej, čaki, bom spustil komadam, pa ga bom ful zmanjšil. Ja, daj tko, rajš, ja, čeprav smo dal kren komad. Gledaj, pa snavam za ne, Igo. A taj, tega zna za pet dober. Ne. Vse je zna za pet, nima veze. Naj poje, spusti da poje. A ja, sam res copyrighti sam. A una je bilo preve, ampak una je instrumental bil sam. Ja, sam ne. Okej, okej. Bo, mi dva spicija imela back vokal. Narodnjaci z Bembare, kajle trenerke, žene prele, odakle sam ja. Idemo, Eva! Moja braća, sve same legende. Žene vrele kod duge devetke. Všeć mi je. A srce kaldrma balkanska sadna, odakle sam ja. Brzo pijem, brzo planem. Kažem, krijem srpsko sranje, deci primer loše dajem, a šta ću tebi, takav moj Balkan je, svi kažu vidi ga, debeli živi ga. A niko ne zna šta je istina. I sipaj, dođa vola piće i žene, kako izludila. Dođa vola sve ove pesme, dođa vola muzika. Pravo mesto, pogrešno vreme, ovo je Srbija, dođa vola ova sudbina. Dost je bilo, ni to Srbija, Slovenija je to, dost je bilo. Odakle sam ja? Idemo! Svatbe su sa okidačima. In? Svaka čast. Jaz sam prepričan, tako da Uniji, kad ste mi najbliži, ko bo enkrat moj pogreb, hočem da ona poje na mojemu pogrebu. Jaz tega nočem več poslušati, tako da na pogrebu pa hočem. Prav ta komad naj poje ona na mojemu pogrebu, če bo živela dlje od mene, tako da hvala ti, Eva, za to. Ne, imaš posluh drugač. Mogla bi enkrat Hjoviću malo tam na mikrofoni. Čimprej. Okej. Čakaj, kjer je... A ja, kjer vam je najjači slovenski reper? Zlatko, kao. Zdaj, kao. Ne, Mrigo Zlatko. Paget, pa Zlatko moje. Ti je. O, Paget, ja. Zlatko je bil tudi tukaj na podcastu. Ne, Mrigo Paget, pa moja badva. Kdo? Mrigo Paget, kjer se mnogo rokujemo, tek se zavarujemo, če se poznamo, se kao spoštujemo, facu krijemo. Idemo, no, vse živo zna. Po velenju. Ker se ful dogaja. Pije preprodaja, kada im izdaja, kdo ima večaja, kdo pizdi, kdo ostaja. Jaz sem ugotovil, da bi mogel na vsakem podcastu imeti za goste pripravljen alkohol. Ja. In mi bi mogli začeti piti, še preden smo v pol začeli. Da se lepo pomajati. Ok, ima še kdo kakšno vprašanje, chat? Zdaj imate še priliko še kaj vprašati, dokler so pod gasom, ker zdaj malo preveč alkota. Meni se pa ne zdi, da je preveč. Ma ne vem, vse mi smo noč. Dva koza. Čeprav nekaj je šlo. Ne, nismo, 0,5 vsaka. Kar za domov. Kar ko? Pile, te je kult, ko streamati. Pici, hvala. Ej, tudi Jago, meni je to bolje. Hvala ti za stream. Vidimo, gre mi dve še malo do mene na after. Okej, če nima noben... Aha, kaj pa šel kmetija, ali so bile ponudbe? To je že, mislim, da rekla, je bila ponudba za kmetijo. Ne, za kmetijo ni bila. Pa ne vem, če je kjera dobila za kmetijo ponudba. Jaz nisem od mene slišal niti iz lanskega leta, ne. Okej, sem kmetija meni tako ful ena negledana stvar, če povem prav, da to gleda. Veš kaj, kmetija je tako, ne, jaz ne bi šla, ker ni noc za jest.
In jaz se ne bom zaradala. Pa tam bi mogel biti za jest, a nitko. Ja, pa kaj? Malo domače hrane. Ja, sam nije, treba pomost se, malo, daj, mor se znajdeti. Mor se boriti ja. Za hrano pač. Ja. Jaz ne mislim hujšati tam 7 kil pa pol v enem mesecu, stari. A si zadovoljna svojo postavo, drugače? Ful. Ok, se pravi, če bi hujšala, bi ti zamoril čisto. Ja, ja, ja. Ok, šteka. Ja, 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 ful. A hodeš v fitness, drugače? Doma pa jogo delam. Joga? Ja. Ne, ne laž mi. Ja, ja. Enkrat na teden. Jako? Enkrat na teden. To mi že nikoli ni zir. Ja, kaj ti ne razlagam? Ej, obično sem jogo tam zdelala. Kaj ti nikoli ni šla na jogo? Ne, jaz sem drugač prijateljica, ko uči jogo, tako da. A si šla kdaj na jogo? Ne, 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 ena druga. Ja. A Maja? Sandra. Sandra, aha, okej. Okay. Joga je top, drgač. Ful je top. Kaj sem hotel reči, a kako se spoh ta joga? To je ono, ko greš po Turško? Jaz sam rabila po mojem ene... Dej pokaž, ene, kako je. Ja, če bomo bliko. Ne, jaz sem mogla jeti na ene štiri, na štiri... Vaje. Ja, da sem sploh, a veš... Ne vem, sej prvih 20 minut je okej, okay. A pa kaj se začneš, ko ti začne vse mišice, ko se ne moreš držati, pa si ne vem, kar v eni pozi, kot spoh ni težka. Aha, to menjaš ampak položaje. Ampak moraš držati aha, in moraš okay. kontrolirati svoje mišice in je kar, no. Ko mi kar začnejo kr... Ja. Kr vse se... Ne, a ti je, sede pol po treningu več. Temu, po jogi? Jaz se pol nimaš več, pol ni več. Sam pač moraš se navadati, ne. A ti treniraš keva? Jogo nisi prakticiral. Ne, drugač sem bila, zdaj nazadnje sem bila na jogi. Na jogi? Prosežam, ne res. Na tej kolegica je zdaj pač začela učiti spet jogo. In si šla, in šla na jogo. Pa bi še skup na jogo, da? Ja, komod. Okay. K njej, vsak tork okay. pa četrtak. No, vidiš. Ob pol osmih. Ofa, kakšna so to vprašanje. Ne, ne moram več to postavljati. Kjer obejanje, zakaj pija škili? Ne škil pija, me ne deluje do škil. Mogoče, mogoče kje je kamera? Zarad, mogoče zaradi alkohola, čaki. Dej, tukaj imaš kamero pija, kle se postav. Spredi, pa pogledaj naravno s to kamero. Čak, a ja, ne vidi se, ker lih tako luč pada, pet malo nazaj. Aha. Pičko, mater. Ja, daj tole, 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 pet, sam. Pile. Ja, tole kamera, daj. Ja, sam kle. Postav se, pa malo pet nazaj. Pičko, mater. Pet, sam. Vsi se kleh men na noge. Čak, čak, pet, sam. Evo. Ok, tako, zdaj pa pogledaj direkt v kamero. Ne, pa se ne škil, mogoče malo zaradi alkohola, ampak... Ne, poglej v kamero, ne, direkt v kamero. Ne škilam. Ne, ne, ne. To ima tik po moje, pa ima trža. V levo. Zajebavam se. Ne, to je folk. Mogu boš zamenjati TV ali tablico, ali kjerkoli že gledaš. Ne, ne, to po mojem tele luči malo tako dajo, veš. Ja, ker luči kle, so. Ker recimo tako leka smo, imam tako pol face. Ja, ja men pa direkt kle tako dol. Ja, moramo mogoče eno bi mogo imeti tako tam recimo, ali pa tamle dol. Ali pa mogoče tako ja. Direkt. A si bila lučkar kdaj, pa veš, kot luči postavljam. Ja, sem bila na samskem moškem dvakrat. Ok, pa se naučila vse, ok. Treba, mora biti luči. Jako vprašanje. Kero jako vprašanje. Miha Cerar, svaka čast. Kako bi svoji kolegici prodale picija? Ok. Da mi hočete kao zrihtati kolegico? Kako okay. bi, kaj bi rekla? Ok, prvo ti, okay. njo prepričuješ pa na tebe. Ok. Ok. No lepa, če sem pač enega frenda. Čakaj. Če sem pač enega frenda. Kaj pač ful zabavan, presežen leto, že tako, ko se boste dobila, ti bodo tak ful sproščen vibe. Okay. In ne bo ti žal, če se boš dobila sam šansom, daj. Ni toliko visok, ampak... Je bil kdaj imel kakšne probleme z zakonom, daj? Ne, ni imel še zakona sploh. Mislim, ne tako. Če imel kdaj problem z zakonom, ali pa kaj? A ja, zakon. Ker ni bil zakonu, pravo, ne. A ja, je... dobro, to nekaj moj spodletel. Viš, kaj jaz imam, moj bivši je tudi tako malo, viš, pa tako pa se ful hočem izogibati tega za to. A ja, ne, se on je zdaj že s tem zaključil. Pa kaj potuje pa to? Tudi, bil je že v Egiptu, Sharm el Sheikh, Hurgada, ampak največji, pač okay. res. Kaj pa posluša? Ti ima ful velik za ponudat. Kaj pa posluša? Kaj posluša od glasbe? Men to ful pomen. A res? Ja. No, da ga vpraš, kjer je njegov najljubši
Reper, pa okay. Mi pa boje. Mislim, da je on asap, ali kaj že, asip, ali kaj že. Ej, se praki. Ja. Ne, res, ali kaj, pici. Ma kak, jaz reperjo ne poznam. Ja, dej ne laž. Poznam Trkaja, pa Nipketa, pa še to je karijera, tako malo šla druga. Nipke ima lesen chain. Kaj ima lesen? Chain. Ja, uno, ja, od Artifexa. No. Ok, jebi ga zniš še okay. Za zlato na šparo. Ok, še jo prepričuj. Jaz pač, glej, čist skreno, jaz hočem kao nategan tvojo kolegico, ko bi jo ti zdaj prepričala, da je pač to da, to, okay. Da se ne rab sekira. Ja, lej, jaz pač mislim, da ti na noč naredu pač, komu se prvo dobita, pa boš videla. Noč naredu? Ja. Ja? Nimaš kaj za zgubito, glavnem. Jaz mislim, da pač, če se boš dobila, zim, da ti sigurno ne bo dolg čas. Joj, ta tvoj horoskop, stari, ne vem, kozorog. A res, kaj jaz? Kozorog. Ne. Ne, dvojč, ti iščeš leve, ne? A, kaj pa malo, kaj v luni? Ne bo nače debače. Veš, kaj ne dobro ne vem. Dvojčak mislim, da sem v podmaku. A res? Ja. A res? O, zdaj pa že bolj zanimivo. Ok, še jo prepričujem. Ja. Da gremo zdaj zamenjen. Ok, ok, zdaj pa ti njo. Mogoče nam. Ok, devoj. Ok, glavno. A veš, da si ti tako ful živahna in to za zebanco in to? Yeah. No, jaz poznam enega tipa, en moj kolega Pici. No, on je drugače tako ful zajebant. Ful je tudi skečo snemo in pač po moje, ta lahko nasmeji tako, po manj, če si v depri, pričaš Picija in 10 minut. To je pač res nujno rabam. Ja, ja. In 10 minut in si ono, ha, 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 in pozabraš tako na vse probleme, ki jih imaš v lajfu. Poje se lahko zabavate skupaj, poeta, plešeta. Imaš kakšno fotko njegovo. Ja. Dej bogaš. Dej dan sem ga slikala, ki je še meka. A meka. Si vzel happy meal, ja. Happy meal si vzel, ker je kot da ni to klačen. Lej. Pač realno, realno. On je tako slab. On je tako top short king ever. Short, eh? Ampak, višji od tebe, ampak spada pod short. Pa se je vsak višji od nje, mislim. Ampak fora je, da se nos, kada ima 2 metra stari. Kada tako lej bi bilo. Jaz mislim, da lej. Lej. Pici. O, jako, to je carice trojka, majke mi moje. O, kjer je glumice? Ful jako. Sold. Ne, evo, evo. Prvo tebi roko, pa tebi svaka čast. Dobro ste me prodale. Dobro ste lagale o men. Ok, to mi je bilo všeč. Če greš, pa dom se drgač prav zrihto, ne? Če greš njim ven. Ne, nisem. Če greš njim ven, ti dam 200 euro. Reče. Za 200 euro. Ok. 200 euro mi daš, pa Kubota me pelja. Ja, ja Kubota. Mislim. Ok, všeč mi je bilo. Kako bi pa ti zdaj naju? S tvojemu ja. Frendu, ajde. Ja, ajde. Ajde. Ok, pile. Najprej. Pile. Pile. Ne, pile je poručen, zaseden in vse. Ampak pile, evo, recimo, da sodeluješ. Pile. Okay. V glavnem, Pile, imam ene dve spremne kolegice. Ne dve, vsako po sebi moraš prodati. Vsako po sebi. Pile, daj sam, prosim te, ne rabaš sam en feedback. Za eno z drugo. Okay. Ne moram si predstaviti, čaki, koga bi si zamislil od friendov? Fudok! Hvala, Maja. Fudok. Ja ne moraš, to samo češ Fudok, sem okay. Svela, kaj Fudo. Je dobro? Fudo, imam eno spremno za te, pijo. A šu me pija, ki je bila v sanska moškem. Ti mi odgovari, se probi glumit Dečo, Fudo, da se ga poznaš. Grena, grena. Okay, Fudo, imam eno spremno za te. Kjeru majke, ti govori. V glavnem, a veš ona pija, ki je bila v Big Brother? Ve, ne v Big Brother, sam... ja, tako spremna je ful, taka malo mi deluje, ono, podivljana. Ampak, kaj ti misliš, da bi jaz v njej bil, kao? Ne, okej, okay, ja. In jaz mislim, da bi ga ona primila za šalo, spoko tebe. A misliš, da jo moram parkrat pelat, tako vanjesti to, ali bi že takoj na prvem zmeku? Ne, brat, Ne, realno, ni tako drolja, ni drolja, ne delujem drolja, ampak deluje mi tako malo perverzna pa to, veš, po moje, če bi na samom... Majke ti, brat, to imam jaz 100-krat, A misli, koliko... Ej, samo
Samo. Kako ona pozna fudota tog dobro? Kako ona lahko tako gleda na ves fudota? Ne, a vi se tako res pogovarjate. Ne, kad bi vi vedel, da se mi pogovarjamo sam tako, a je spremna za jebat, ali ni spremna. Tukaj se ne pogovarjamo o tem, a je ona za ženit, a je ona za otroke. Za ženit. Ne, tukaj je sama, a bi jo jebal, ne. Fuck, stop. Znači, ne moram. Ok, ne. Bolj da ne veste, kako mi prodajamo parjatelce. Mogo bi biti fudo zdaj še tukaj, majke. Fudo prije na podcast čez 14 dni. Tako da to bo po moje najjači podcast. To je, to je pa ta člo, kaj pa je to stres. Dej zri si mi CD njegov, jaz bi to krat imela njegov CD. Se smo ne vem, kdaj CD dajo ven kakšen. Ampak ima pa ful enih komadov. Mogo ga vprašal. Glih včer sem drugač poslušala ta komad, ki ga je Vaux enkrat naredil, ga je naredil ona enkrat že ful let nazaj, neki diska, ona, ja, nazaj naredil, lej, čist hud komad drugač, a meni bi ful všeč. Sam fudota ni bilo noter temu, bil je Čalc, Starkaj, Nipke, Bože je bil, Jovič je bil, Adam je bil, ja, ona je jak bi se Prsežam. Bil. A cancel? Ja, no, Robi sprašuje za Smash or Pass na picija. Obe. Smash or Pass. Kako je to? Maja zgleda ve odgovor. Kaj zdaj, Smash or Pass? Pija. Ti prva si. Stariši imajo prednost. Yeah. Okay. Smash or Pass? Smash. Smash. Pija. Da je progutala tako zarteosko, trpala. Ne, po moje, ja, Smash. Smash, koliko je prola. Tudi Milica Todorović je takrat na Smash or Pass rekla za Smash same. Tako da, okej, okay, hvala. To vzamem kot kompliment. Pici, Smash or Pass za njih dve. O. Smash grupno, posebej pes. To, kao, ko sam i do njemu rekla. Ne, zajmavam se, zajmavam se. Ne, to, ko sam i do njemu rekla, kao pa. Ne, zajmavam se. Ne, jaz moram biti gentleman, moram zadržati svojo domišljijo zase, tako da bolj da ne govorim, ker bom preveč predrzan. En uč proti Ljubljan, en proti Kopru. Kako? Jaz kao škila, moj kaj? Ne, En je proti... To je napisal Mark Ličen je napisal, en uč proti Ljubljan, en proti Kopru. En uč proti Ljubljan, drug Ne, a se zajebavaš. Ne, to je... Pa jaz jokam. A jaz? A jaz škila? A škilam? Ne škila, to je... Bada ne škilam, stari se gledamo špega vsak dan deset. Ema ukrivljen monitor pa zaradi tega. Ja, dobro je mister Jani ugotovo. No. Ta pija zih s fonom v roki voz avto. A je to res? Jaz pa ne vozam avto, ampak vozim skiro. Ona drugače na skiro jo tudi telefonira. Ja, res. Muska. A si padla kdaj, skiroja? Kaj? A si padla kdaj skiroja? Ja. Jaz sem se dobro bi. Skanta. Ti si se... Jaz sem šla... direkt v avto preletela. Ne, sam na haubo gor. Na haubo gor sam preletela. Ne, to lepa. Lej, jaz nisam ampak. Ne, ker razlagite, jaz moram sam scrt, takoj bom nazaj. Ej, to, jaz sem šla na tak rubnikac. Jaz grem iz šihta, veš, na rudniku. In jaz kar čim prej, da grem iz šihta. Po moje se me sliš čez In grem bobo. Kar v nasprotno smer, tam pač na parkingu. In nisem dobro videla, ker ni bilo nepregledno, ki bo en kubi. Pa kaj bo to zvečer? Ne, tako ni bilo zvečer. Ja, čez dan ob treh. In direkt pač en in gor na haubo. Stari, ne, zdaj je barba. Skirona pa. Ne, zdaj je barba. Skirona pa. Modelka lej, pač. In kaj bilo pa? Ne, to bo. Jaz sem pol kar Murjo klicala, pač. Ne vem, lej, men, mami, klič Murjo, jaz kličam Murjo, stari. Ja, jaz sem mislila, da sem šipkejši člen v prometu pač, a ne? Avto pa skiro. Si čela v eno smelo. Ja, lej, so sen mora biti previdna, a ne? Al kaj? Lej, jaz sem sem enkrat šla tako na tak robnik, tako sedam na uro. In pa da ni šel čez, pač pa da sem sam. Sem tako, lej. Nina nana. Ja, ne, kar nevarni so drugač te skroje. Ja, ni se zazebavati. Ampak ja, lej, sem preživela, upam, da se ne zgodi to še kdaj. Ne, in kva si pa skro? Noč pa grem jaz na urgenco.
Ne, a res? Kar nekaj zagledam policaje. Ne, a res? A pa ti je bilo kaj? Iskal, ti je bilo kaj tako? A si kaj zgubila? Tako da mi je bilo, pač bolela me je roka ful. Ne majo mera. Kaj sem začel? Razbila se je s kirojem stvari na polno. Ja, pač. In je pitala Murjo pol, kao. Zakaj si počel? Zato, ker mama mi rekla, da jo moram klicati in pa sem bila pač na urgenci. In so prišli policaji. Pa se nimaš zavarovan s kirojem, če se furaš. Kaj ti je policija? Če sem jaz šibkejši člen v prometu. Če si šla v narodno smer. Čak, tebe en zbol. Ja, jaz sem se zaletela van ga, ne. Ok, in ti si šla v napačno smer, ja, se fura in pošla kličeš policiju. To ni cesta, parking. Aha. Se sprehaja folk, gre v to smer. In ti si smer. Klicala Murja, si kazen dobila na koncu. Ja. Se sem predvidel. Kako si pa sam, jo nisem plačala, nič jo nikoli ne bom. Nisem vedel, da se to pri nas da, da če rečeš, ne bom plačil kazni, ne rabeš plačil. Ne, bilo temo, pač meni jaz pridem dom, vidim že Murja pred bajto, ne. In potem smo se skupaj z mami odpeljali na kraj nesreče. Ja. In sem itak vedela, koliko bo ura, ne, pa če sem itak vedela, da sem jaz kriva. Jaz ne vem, kaj moja mami mislila, pač, a ne. Noč, na koncu so rekli, da mi ne bojo dal kazni, pa me una tam nekaj še smarala, da jim moram ne vem kva dot. Ona pa tudi ni imela podaljšane vozniške, ker ni me naredila to za nekaj okolista, v glavnem. Pa bi ona mogla biti kriva. Ja, ja, zato in? Pač na koncu jaz nobenega denarja nisem dala nit njej, nit državi, nit nobenega. Koliko si pa dobila plačilni nalog? Ne vem, kaj sem. Noč, pa tudi ti bodo trga. Tukaj pri meni. Ja, daj pogled, če buba dela. V glavnem... A dela? En, dva, tri. Dela? Slišim. Dobro, okay. Da sem pač preživela, da se nič ni zgodilo. Koliko je polna hotla za avto pa... Ma nič, ona je pa kar nekaj težila še pač, da jim moram dati nekih, ne vem, 120 euro. Ne, čok, ti si mene poškodvala, še s kjero si mi zdomila, ti še iščeš od mene denar, ja, se mi, ti zajbavaš, da iz mene. Ti si se zaletela v njo. Pa kaj ima to veze, kdo se zaletela? Pa kaj je to razmišljanje? Ja, ne vem, tako imam počas razmišljanje. Ti se zaletela z njo, kaj je ona kriva, sto kaj tam stala? Jaz sem skorka pešec, razumeš, na skjero. A si zjabala kaj avto? Ja, najbrž sem mal, čist mal, meni se je skerozo, meni je bil skero na pol, stari moj, sem ga takole nosila, stari, v dveh delih, stari moj, ti zajbavaš. A je zmanjkala Red Bulla, da grem ja. Še po enega? Ne, a res? Ja. Pa, kvomo mi je. Ok, gremo naprej, vidim, da je zdaj fuleni. Če bi lahko zaužile le tri živila do konca življenja, kaj bi to bile? Živila? Živila, ja. Kruh, salama pa serha. Drgač, res. Drgač, res. Ti bi ful dobro prošla v zaporu, veš to? Res, drgač. Pa tam imaš kruha, sira pa salame skozi, kolikor hočeš. Argeta, pašteta, sir, kumarcelej. Jaz sem tudi za to, jaz obožujem pašteta. Jaz sandviči. Kjera ti je najboljša od argete? Ja, ta junior. Hvala. Ali pa tuna, siciliana. Tuna. Ja. Aljaš, hvala za donacijo. 3 evre, evo, natočita še enega. Ne, jaz bi po moje, sem živila, stari. Ja, jaz bi po moje misto kruh, a pa ne one riževe. Ja, ali pa je srgačune horske, res obožujem od vase. On stiropor. Mislim, da je vasa. Stiropor, ja. Aha, okej. Kašen je najbolj čuden von, kaj ste ga že kdaj vonjali? What the fuck? Ne, iz kje lečete ta vprašanje? Drugač, skoč sploh ni bedo, ne vem, čak doma razmislam. Tako ful čuden von. Meni gre najbolj ogaben von, kakšno žensko zuni zavoham, ono tako, kakšni te oblekci. Ampak to ni čuden, to je ono fuj von. Ok, kašen je von, a je ono scena, zavohaš do? V kiso, ono. V kiso po ribah. A ja ne, dolje ne voham, ne. Ne, ampak... Pač tako kakšna, kakaj pride, pa čao, kje si, kaj te objame, razumela. Usmrdila se, obudžala se čist. Ja, gadno je, ful, kaj se ne da nas. Ne, ne vem, kva? Kva ti je najbolj čuden von? Ne vem, ful razmišljam. Kjer je tep? Ko što so to vprašanja, model? Meni je... Ono čuden, da si ono... Kva je to? Kao da si... Ono, ful za čuden. Pa jaz ne ono samo. Jaz sem v zaporu vohu vsak dan čudne vonjave. Veš, kaj imaš 14 folka v sobi. To so ti prdelne skotran, če z glavo pokriti. Po 14-15 nas je bilo tudi v sobi. I to en prdi, en se nisto šero, en to. Pol en smrči po noč. Veš, ko je to gadno za spati. Pol sko so ene čudne vonjave, ampak približam, pol že veš, od koga je kej. Tako da en folk res smrdi gadno. Pol že veš, od koga je kej. Ne. Brki ko flisar. Se pija ima dobre batake, da se ne lažemo, ne? Kakšne batake? A ja, noge? Ja.
rekla da ti je pohvalu. Veš da je to idemo pukalo, nogice! Pija je ponosna na svoje batake. Yeah. Hej, hej, Ljubljančanke. Kam ste namenjene, žice rasne, sitne, ponosne. Kam ste namenjene, hej, Ljubljančanke. Pika, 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 pika. Ona iz Ljubljane, vsako jutro vzgodem stane, na dane uhane, no je to fruštak. Imate žančeke, njen mali kužak, skuka vorio, kuke huden. Stane brvena, ne zanima se svoj. Ne, to je en top. En top. Snodal, pravda ma eno obrvo, ma daljšo. Jast. E, jaz sam bila lih na obrveh, lepo prosim. Zdaj pa jaz, čist možno. Čist možno, pri komu delaš ti obrvi, da je možno doma, to? Doma, sama. A ja doma sama, ok, pa se razume. Potem. Ja, lej. Jaz sam bila pa lih pri moji starici, tako da. Aha, ti je porihtala, dobro. Čist možno. A znata plesat? Kjera zna plesat? Jaz znam bačato, salsa. Kaj je to? Jaz tudi salsa. Aha, salsa. Da gremo eno salsa. Ok, tole bom odmaknil, pa da vidim, kako plešite salsa. Ne, ti gre z nama. Jaz ne bom, jaz imam ne, pici, to moraš ti z nama iti. Ti moraš biti... Dej, bom... Ok, kjera me bo naučila salsa plesati? Ok. Kako, ajde, prvo osnovni gibi. Ok, prvo greš. Prvo greš pa naprej. Pa nazaj. Dej govor, en, dej. Dva, dej, okay. Govor mu. Takole greva. Okay. In se pravi, ena noga tja, tvoja ena nazaj. Tam, tam. Dva, vse je v boki. Dej. Tam. Vse je v boki. Tam. Ok, to je full cringe. Nisem vse jaz sem full antitalent za plesat. Da, ja, nisem zato, se to ste hitro ugotvili. Ok. Vse si dobro rekel grupno, ja, ena ima sise in faco, a Pija ima dobre noge. Realno imata obe lepo brast, tako da ne zdaj žalt Pije. Ne, sekur. Kam bi peljale Picija na zmenk? Okej. Okay. Jaz bi... jaz bi, da greva v Gardaland. Na zmenk. Ja. Ok. Meni bi me so take zve stvari ful zabavne, pač tako, ne, da se nam nekaj dogaja. Ne, jaz bil sem že dosti. Ne, meni že ful dok nisem bila, tako da. Jaz to že dok nisem bila, zdaj imajo ful novih vlakcev. Ja. Ok, pol moramo skupaj enkrat v Gardaland. Zdaj nima Brutor, nada ni več. In zdaj... Si za Gardaland, ok. Ok, kaj pa ti, Pija, kam bi ti mene pelala na zmenk? Ustrel. Kašna, ne vem. Po moje te furalo v hribe, stari. Hudo, a si kdaj... po moje bi ga furalo v hribe, ka vem, po moje ti in sam ne bi šel v hribe v lajfu. A prav tak, če fur zgledam, ok? Ja. Yeah. Jaz drugače on bi se v teh Lair Maxi. Ko jaz bi te v hribe, ka imaš razgled, koča, zajest, lahko zamši svega psa zraven. Na skuto tam on bi vak, da gresta. ne, res bi imel. Ampak tako pozim, da je snega zdaj uno, neka zimska. Tako, jaz bi po mojem. Budita se tam na skuti na bivaku, si predstavljaš. Ne, po moje to ono. Ne bi se zdaj uno furala neke večere in te vse stvari, ker... Jaz bi si gor na Veliki planini uno koča eno kupu. Ful sem jake. Kupu. Ja. Ne take, se je velika planina. Fak, mi smo šli enkrat. Paš, koliko je gor jako, sanke. Ja, pa kaj je snega 2 metra pa pol. Ej, poslušaj to, ja, pa kaj imaš ti 2 metra pa pol tam snega, mor s tako karjolo, pač vse te stvari gor dobaj to znosati. Veš, koliko je to ene robe model. Pač te, to ni jasno. Sam to, ok, jaz bi drugače vela v hribih. Ne, se drugače ful lepo. Ne bi spod hodila v trgovino nikoli. Enkrat na mesec. Ok, zdaj sem začel trolat že na Fertik. Super. Matok sprav tak škili, da ji solze po hrbtu tečejo. Ampak je škila! Ampak je škila! Oni govorijo, kot da to gledam, pač. Ne, oni mislili, da to ne ozvan škilaš, takole. Tako! Tako, ja, da to bi ozvan. Ne, je škila. Iz kej kleče, tek. Do cilja, kroz snajper, jednog gleda, trojica se tresu. Okej, dobro, pa ti ni ratala, okej. Mnenje o Poloni iz sanskega moškega. Kdo je Polona, majke ti?
A to je iz prve sezone? Okay. A ja. Nimaš mnenja. Nimaš mnenja, okej. Okay. To je vse povedala s tem. Ne rabimo poslušati, kak ščiješ. Okej. Okay. Pici je pa kar, aha, a ja, slišal so, kad sem šel s cet, jaz sem imel majkce od sajta. A ja! Ne, je, mene ka ful tišči s cet. Lej, kako imaš barke, Pici? Tale ti je šla kar tako na gor, to moraš na tako na gor v baran. Mene pa prav cute s temi barke, ani ne? Ja, ampak naj jih ima lepo tako. Lej, ga, no kaj mišak. Ej! Okay. A mišak? Ja. Yeah. Mišak, to so prav une, uno. Pa bolj, da sem ti. Model je prdno. Ja, res sem prdno prej, kad sem šel s cat. A veš, kad se ful napenjaš, kad ščiješ, pol moraš prdan zran. Pa kdo je šel... Bi si čas vzel, narabaš potiskati. Kdo, realno, vsak od nas, tudi ženski, če greš na WC, na veliko potrebo, recimo, sred, ni šans, da se usereš, pa da ne prdneš pred tem. Ja, je šans. Pa una je tudi realna, ni ga junaka, da ne lula ko kaka. Tud ja, to pa, ne, to pa po mojem ne moraš. Ni šans, ja, to moraš. Ne, tole, to ne moraš. To pa res, ja. Punce nalite si čistega vina. Ja, kak staje. Pija niti skiruje, ne zna voziti, kaj šele avto. Ne, ja, okay. Ne, jaz, fura, jaz sem že furala avto, ampak pač brez izpita. Ok, super, kje pa? Mene je bil še ja šla sem po avtocesti, pa vse, tako ora, sploh gremo. Ne jaz tudi drgač. Kukar, mislite, da li mirno spavaš, policijska postaja. Kukar, mislite, da sem uno glupa in za vožnjo in za te vse stvari, pač nisem. Mene so na zadnje spustili, ko sem pač rekla, da ob nedeljah sem mislila, da ni policajal, a ne. Nisi tega ja, rekla. Ja, jaz sem pač joka, zače ne sem rekla, da sem mislim, da jih pač ob nedeljah ni in če me lahko spremim do doma. Ko da so frel. In pa me pač sam do doma. Ah, ja, mislim, kje. Da sem, da jih ni tok velik pač. Ah, kje, to pa še nisem slišal ja, ta izgovor. Ja, na skuterju sem bila čist zrihtana in še čakala sem pač na rdečo in okay. Pride čok, pak sem rekla, ne, le zletečka, stari moj, ono. Zletečko leto. Nisem vedela, ono, kaj ne, a ne, spelam, ali ne, čakam, ono, aj, in ono, no, sej pripelo do mene in nas... sem začela pač čak, čak, še prijem ti je, sama, še prijem ti je karkol rekel, da, da... Ja, ja, ono, jaz pač gospod, lejte, jaz pač nijam izpita, niti ničesar pač nimam, ono, tudi registriram ga motorja, nič pač, ono. Spoh ne bi rabila. Sam pospremite me do doma, tukaj čist blizu živim, ono. In se te usmilo? Ja. O, kako lepo. Ej, to pa je redko tako. Ne, ja. Se policaji eni so. Hvala ful. Ja, ja ampak, sem, kako ampak te je izvlekla tvoja gluma, ne da? Ja. Fak, mogla ej, če gleda to ta policaj, kaj si zdaj mislil, ono, ali kako mi je jaz prodala? Jaz mislim, da sem mu polepšala dan. O, kje. On pa men. A si ti mogla kdaj pred kakšnim policajem glumiti? Ne, dobro, tebe naskirujo, tebe niso ostavali. Ej, čeprav zdaj kar ful ustala, da nas skirujo stari. Če se ne smeš še čapava furat. A ja, to so jih ja. Jaz se itak ne furam zdaj, ko je zimno. A ja, dobro, mene itak ne bi ustavil, ker sem tako hitra. Ko, 25 euro. Ja, pa hitra za policaje. Prej, no, on mene vid, mene že ni. Jaz sem proja. Jaz sem tudi proja. Jaz sem tudi proja, kva je? A ja? Jo, ba da. Grave, draga, tako. Gremo, draga. Kripto Vesol sprašuje, kaj je najbolj čudno, kar je gost naredil v vajnem domu? Jo, ona. Ej. Ona otresa pri meni doma, kada je v zuni. Ženska se spozada. Legenda prijeh men, stari. Gledam jaz njo, stari žensko, kar otresa je zano modelka. Oni si ti v zuni na klopci, pisna. Fuck, a prtežam. Modelka, ona se spozada. Pa ona kar na tla. A kamoš na tleh ploščica? Podnevni, stari. Parket. Amas, čakaj, amas parket, parket. Ja. Amas, ožgram parket. Tam. Vinil, ali kva je ta? Vinil. Talno gretje v glavnem, a ne, pa če neko... Dobar, ne zvršujem, kaj je pot. Vinil ima, vinil. Vinil. Vinil imaš, okej. Okay. Ja. Okay. In ti otresa na vinil, imaš ja, kaj požgan. Ja, ono otresa. Vinil je iz gume bila, veš, tako da ni to nekaj. Nisem noč vzgala, ampak v zemlju, no, veš. Po mojemu gasne med penka pada dol. Ja, po mojemu tudi. Ampak verjetno imaš doma lepo pospravljam pa čisto, okej. Okay. Ja, skos. A je to res, Maja? In zakaj pol otresaš, čike? Pozap. Okay. V redu. Kaj pa je tebi se najbolj čudenega zgodil, Pija? Lej, ena moja bivša predica je ful alkohola spila in je začela plovati po tleh. Ne, uno muško, lej, in sem rekla poki, jok. Ej, a onga, čakaj, a onga, kaj ga razvleče iz... Ne, uno, puje, veš kar nek... Prav po tleh lej, jaz kaj tazga pa žensko nisem nikoli live povidla. Kaj vam gre najbolj? Jaz sem imela enega frenda, ki je tako med vožnjo v avto, kar
klubu. U auto? Ja, ne, krtko med volant, ne. Ne. Dobar sam ubil normalan, no. Kdo? Kdo? Ne, skren pač. Kdo se, dej, sam na mute mikrofone. Na mute, ok. Mikrofoni so na mute. Ne, what the fuck. Ne, res, on je krtko tiken imel, kaj kr... Se zdaj se vas ne sliš, kaj, kdo je bil to? Mah en model izvičajen. Nima veze. Lej, ne. Naj se, Frank sprašuje, naj se opiša, če spadajo pod lahke ženske ali manj lahke ženske? V vsakom primeru ste kaj lahke. Kaj so to vprašanje? Ja, ok, ne, ko za te generike, pizda. To je res za generike. Nobena zase ne bo rekla, da je lahka ženska. Ja, pizda. Realno, vse se zdijo nedostopne. Okay. Zdijo ko. Vsem se zdi, da so nedostopne. Ok, meni je najslabši von, ka matka kuha ribe. What the fuck, rok močni. Jo, ko je moja mami delala uložene kumarce. U kis doma. Mi se zjutri zbudiš, prijatelj. Uja, to mi pa tudi smrdi, jaka folk. Kiso, no. Ali pa ne, te čistijo s tem to... kisom. No. A jeste kiseli kupus? Mm-mm. Ne. Kaj pa raso, kdaj ste probale piti od kiselo kupusa? To je umna voda. Ma ne, to te... To te kaj? Čukuri. Ja. Maja je pila raso, Maja, ti veš, da je raso zdrav. Ma ona je prava. Raso si pila kdaj od kiselega kupusa? A kao na bruhanje ti gre, daj nekaj na stavu. Izvini, gurmanka, nisam te prepoznal. Ona ne mara kisa. Aha, okej. Okay. What the fuck, koliko so spile? Rega, kvak, ženim se. Kaj se tukaj dogaja? Okej. Okay. Pile, ej, svaka ti čast, ko to preklaplaš kamere, res jako izpade podrška. Ja, tako izpada, da jaz škilam. Lej, se pile da, to montaže. Da mi se vzed kole taj. Jaz ja, mislim, da se pile danes čist zabava z nama tukaj. Ja, naravno, res. Lako mi čaka da konc. Kaj? Da domov jebeš to, stari. Tadej Rožič, kaj pija je tudi skirojem prišla do tebe. Ne, jaz sem jo šel iskat. Ja. Ker je prazna baterija na skiroja. Ne, drugače na filan. Fak, jutr nekaj konča na shift, ko daš. Vse imaš autobus. A me boš še zjutri pobrokal. Ne, če bote tako nadaljevale, bo to jutro ob dveh popovdan. Ona škili tako, da ko je juho zajema solato. A ja, ko je juho zajema solato. Ja, to je zraven juhe solato pač. Ravno, ješ juho, kaj gobova in solato zraven ješ. Ne, jaz ne škilam. Lej, jaz ne škilam v no life. To mi zdaj prvič kdorkoli rekel pač. Okej, kaj obžalujete v life-u? Je kakšna stvar, kaj res obžalujete? Da vam je žal, da bi jo spremenile? Ja. Kaj? Da sem bila ful preveč, to bo zdaj tako malo deep, ampak da sem... Okej, okay, gremo malo deep, dajmo malo resni. Da sem bila ful velik časa tako v svojemu balončku in se nisem upala jih nikamar. Nikoli nisem potovala, nikoli letela z letalom, ker mi je bilo pač comfy tam, ko sem bila in nisem hotela novi stvari pač delati in poizkušati in to mogoče. Ker sem šele zdaj začela ono travelati in tudi zato mi je zdaj ono padalo v glavo, fak. Jaz bi šla v Barcelona to, ker nikoli nisem bila nikjer. Ok, tako je tukaj van, pa izklopci majk, da ne bodo poslušala, kako lulaš. Ja, si dal na mute? Ok. Tako da to je pa moje edino tako, kar obžalujem. Bile. Ne, ne. Fej izklopi. Naj lula, pa se mene se tudi slišal, sam da vidimo, kjer gledaš čije, jaz tam ona, folk bo povedal, ne se pa, sedaj. Ne, nih je. Ne, kaj pol bo mogoče kakšne, kaj, ej. Ne, ne, Frenčica, to je te. Ej. Ne, jaz mislim, da se ni, jaz mislim, da se ni šla samo zadovoljiva. Ne, v glavnem, to bo moja edina, to, kar obžalujem. Pijana, povrača kao, da bi čim več alkohola strpala vase, ono baca, izbaca je iz sebe. Da, povrača kao Gojko Rime. Ne, okej, ne, sad se je dobro. Kada ja, po moje to. In to tebe štekam, a ja sem dobro, ti si bil že tako. Ne, se jaz sem bil že nekaj. Jaz nisem bila nikjer v life-u. Moja bivša recimo, ena, ko sem bil z njo 7 let, zdaj ob tej priliki pozdravljam, ona ful rada putuje. Mislim, da sem zanič vidio da je bila že več kot 50 držav z celega sveta je obiskala, od 150 ali koliko jih je. To je ful. Tako da ful rada putuje. Žal mi je tako, jaz bilo z njo ful putoval, ampak sem bil ful preveč za ene stvari. Ja ne vem, jaz sem se kar pušala, ono. Po moje je bilo ono, to mi je bilo ful dobro, ker sem bila zdaj na Sanskem, prvo epizod, mislim prvo sezono, takrat sem tudi prvič letela z letalom, prej nikoli nisem. Okay. In mi je to v bistvu pol
naprej dal motivacijo. Ja. Okay, hudo. Tako da, to mogoče obžalujem. A imaš kakšno slabo izkušnjo s kakšnim tipom, tako da, da ti je kdo pustil? Lej, ne bom vse ne boš, tem pogovarjala. Okay, okay, bomo enkrat drugič, ne bomo rok moč. Okay. Pici, te vpraši Pio, kaj si misli o snemalcu Davidu? Lej, jaz ga poznam že dle časa, ima mene 4 leta, 5. Okay. Nijam mnen, lej. Dobar, ne bom sploh govorila, ker to je pa cloud zanga in promocija zanga in si pač le na zaslužitega od mene, ne bote slišali nikoli nad zame. O, mislim, zanga od mene, tako da lej. Mislim, mi ni všeč, mi ni všeč njegov pogled na svet, mi ni všeč, ne vem, lej. A se je slišal, ko sem, pardon, lani? Nija, ne. Jaz moram iti tudi pol na vece. Dragat sem se zadržala. A si prdala? Ne, nisem. Si scala sam? Ja, sam lulala sam. Neki imaš klej pod nosom. Ja, okej. Okay. Zajepamo se. Kako bi to so? Ne. Okay. Jaz drugače že dobivam povabila, tako da. A za stream? E, ti, kaj si nas sporočila, ti se zbrišeš pile vareta, ne? Neprimerna, ali kaj? A zbrišeš kakšna sporočila? Ja, očitno ne, če le kakšna kaj to so. Pomeni? Aha, okej. Okay. David je smetišče za dekleta in sanskega moškega, po končani karieri snema TikToke za njegove projekte. Okay. Ne, to je, mislim, kar se tega tiče, glede kontenta, ok, on dela pač vse, on jih dobi takole, stari. Tako jih dobi vse v neka ma pač... priča jako, a kdo, ja. Blaž? Ne, snemalec David. Vse, ja, kako hočejo se digan tu, no. Ej, ne, sorry, lepa. Snemalcem Davidom snemajo, a pa kdo je ta model sploh? Jaz... To je da nek David Milo, ne vem kako se pričeva. No lepa, čak ne vem, kdo sploh šteka njegove fore, stari moj. Ok, okay, zdaj vidim, da ja, on postavlja vprašanje dejansko. 12-letniki, 13-letniki, glej, jaz oh, pač, wow, jaz nimam tazga preferiranega audiensa, kot jih ima on in zato pač tudi, glej. Tudi meni je že pisal, da bi snimala z njim, glej, sem rekla... Ne, a se ti je zameril s čema, ali kaj? Ne, sem pač nimel všeč kot človek, nimel všeč njegov okay. Content, nimel všeč kako, ne vem, pač govori puncam, da so tranže in ne vem kaj in z njimi pa snema tam. Aha, predtem jih žal, pa snema z njimi. Lej, to je podna odpodna, jaz se ne bom dvoličen je pol zgleda. Ja. Kaj? Ej, Kvila, si me izklopil, kad sem šla lulat. Ja. Lej, jaz sem tudi vela in bom tle pustila mikrofon. Ne, ne, bom mjuto. Ne, lej. Ne, ne, bom mjuto, ej, Pija. Prsežem, vse da je mjuto. Ne, ne sekeri se, ne bom ti teh scen delil. Jaz ti dajem besedo, da... tako da ja. Kaj pa je več? Kaj, kako je vam pa desno? A? A ne? A je 500 fulka konstantno? To je top, stari. Idemo! Ok, všeč mi je, da zanimive gostje ste pol. A znaš, kaj še en vic poveda, Tober? Ja. Dej. Mami pa oči, pač... Ne, noč. Seksata? Ja. Ja? Pač, to mala dosta pa spodi po tvoj slon, ne. Okej. Okay. Koren vid, pač tega dingo vem, pač. Okej. Okay. Noč in, ka ne vem čistočno, ne spomnim vsega čistočno, okay, glavnom. En vic veš, pa še tega ne ja, vec točno. Ja, se to, ful okay. Ne maram teh vicov, pač res. Jaz imam rad vice, ampak jih pozabam vse. Ja, okay, ja, in ta mala dva sta pod pojslo? Noč in se pač pojsla pod rejn, pol reče pač ta bratac, brat, so kao, mami pa oči sta jebala, pojsla se je zjebala, mita se najebala. Pač kar neki, no ne znam ga povedati. Jaz ne znam ga povedati. Pile, jaz v življenju slabšega vica nisem slišil, kaj se to dogaja. Kaj na mojemu podcastu? Ne, nisem si zaslužil tega. O, gled kar padal je, gled kar... Ej, no, o, iz 500 je padal na 320, vak, 270, skrf ovog me žij dol iz podcasta. O, kog slabo, dajmo popraviti to. Maja, znaš ti kašem boljši vic? Ne, ne znam. No, de tipove, me so te vici ful bedni. A znaš ti kašem vic povejat? Jaz sem dark humor. Dej, dark humor imam rad, prosim te. Nisi, ne moreš biti tako dark, kakor jaz. Če bi videla slike, ki sem jih jaz objavil sam, lej, za dark humor, ki sem jih mogel brisati. To lahko na privat debatirava in se pogovarjava. Ampak verjem, da pri moji publiki je ful folka, ki razume črn humor. Ne. Okay. Ne vem, no, jaz sem okay, pač to bebenga povejala, da slabš ne moreš. Kaj sem povedala? Kr nekje. Lej, ne. Ok, v redu, gremo naprej.
Zakaj se ta, David Milosavljev, zakaj se ta ženska obnaša kukar, da se poznava enkrat v lajfu nisva šla ven? Ja, skom. Ne spomne se. A, ne spomneš se? Ne spomne se, kaj če ne bi mi že pisal. Sem tudi jaz skontala, da jim bo kaj pisal, ampak se ne spomne, lej. Okej. Okay. Skom? A David je pisal. Ta pija... Kva ste zapeli, Nik? Ta pija nogavička škilku, moj maček doma. Ma dej, šta se škila? Kje? Ej, pust, pust, pust. Lej, ti sam že trikrat ustala, stari. Ne, pust, ne, obranjuj se s tem, jaz vidim, da ne škilaš. Jaz vidim, da ne škilaš. Pač ne škilam. Samo optike nimaš naravnane. Ej, poslušaj zdaj to, ne zabavam se, no, sprdam se jaz. Sej vem, da ne škilaš. Ne, ni, ne škilaš, no, pusti kaj pogovori. A imamo še kaj Red Bulla? Zdaj takoj uredimo. Zdaj to ima je ta lightning ali neki. Ja, lej, kaj, če ne bi mi še govorili, se sem bila del dvakrat na televiziji. Čaki, kje pa ključ zdaj? A boš ti še enega spila? Ja, mogoče čist malo. Ok, to je, to je, vidim, da je to. Čaki, jaz imam tam verjeta not ključ, aj not ključ za pijačo. Krški. Majke mi da ne škila, te pomome svetlobe. Da poglej me. Jaz se upravičujem. Ja pa ne škilam se, če ne bi mi že rekla z milijonkrat stari, ker kao te ne, poglej me, kam ne bi sem skontala, da, da škilaš. Pojma nijem, kje so mi ključi. Dej, reč, hey Siri. Hey Siri. Where are my keys? Where are my keys? Jaz sem kaj še bueno, a boš bueno? Mm-mm. Kaj se to je nek? Srce kot most. Kaj je to drugač? Postanite brez zemlji. Gledem, preber kakšno vprašanje. Začal bi vprašanje na brez zemlji. Kako je to? Kam sem pa ključil? A bereš ful knjige, Pici? A? Bereš knjige ful? Se ja, se mi zdi, da... Kad si bil noter, si bral veliko. Da... Tavki mi je dal eno na. Par dobrih knjig. Da čakam, da te. Jaz dala isto eno berem. Da koji... An easy way to effective speaking. Le, jaz mecanskim, po mojem, sem to knjig prebrala, ki jih nisem prej v enem letu, stari. Vse sem, a veš, tam, kaj smo imeli spodi dnevno sobo, vse, una knjiga, vse. A res. Mot. Ti je to, kdo čas nimaš do svoj dela, turno brala sem knjiga 24-7, stari. Jaz pa, ker sem bila tam v uni izolaciji, pač niso vsem dal teh kartica, veš, da si imel lahko vse, da sem imela vse programe, jaz sem imela pač skozi sam enko pa dvojko. In itak, potem sem šla do te ene, ki me je pač te liderke in sem mi samo vzela to kartico in sem lahko gledala. Tako zadnji dan sem se spomenila, da, da bi lahko gledala TV na tema, tam še enko pa dvojko, ko nimaš nič za gledati. Na... Kako niste isto sem imela knjige. Kako niste imeli tega? Ja, spet, kje debil sem jaz. Koliko smo že dok u, dej, ej. Da končamo počasa. Da smo že kar nekaj časa. Evo, še pijačka, doma. Ena igremo. Kaj imaš ti? Troka doma. Kakšnega otroka? Jaz zdaj v varstvu, ne? Ne moramo imeti dok u varstvu. Ne, ti imaš otroka? Ja. Ne, kako jaz tega nisem vedel, da ima pija otroka? Daj si rodila, koliko je star? Ne, je bila 4. Lažeš, otroka imaš? Nisem vedel. Ne, sprdaš se, no. Daj, ko me na tega nakera glumica. Mam, kužija. A mi ja, ba, daj. Ja, obima isto ime. Ja, isto imajo, ona imajo. Ja. Ne, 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 lej, ona je zdaj v varstvu. Treba upočati zapiči. Folk prav, da svaka čas za iskrenost. A, Moni. Pici, vpraši ju, kako bi vprašale za pomoč, če bi bile slepe? Zakaj bi pa, zakaj bi rabila vprašati za pomoč, če sem slepa? Ni, ni specifično vprašal. Gremo naprej. El Gran Final. Vprašaj obe, če še nima, je letošnji sanski moški zdaj v low budget? Ja, ful. Je, yeah. Mislim, kaj se, ja, vam, ne, ne. Kaj, kaj se vam zdaj recimo na... Lej, če treba primerjati s prvo sezono, ker pač to je edina stara, s katero lahko tako, primerjamo. Tako, ti lahko pravno poveš. Je... Ja, low boljš, budget. Ani boljš. Low budget, kaj. Stara, kaj govoriš? Dej nekaj, no. Ampak v kjerem smislu, kaj je bilo slabš? Vse, produkcijsko se. Me se zdi vse, stari. Tudi dejti niso bili nek... Lej, ne vem. Ne vem. A misliš, da bo tretja sezona spoh sanskega moška? Ne vem. Če bo jaz, ne bi bilo fajn, da bi... Ne bi bilo... Ne bi bilo... Kaj, kaj zdaj? Ne pi jaz. Gdala sem na story, kako pa je. Ja, pa to je nerealno. Ne, po mojem bi bilo ful jako izmenjala tretjo sezono, še bo pa konc.
Okay. Tretja sezona še starejše, tako je ne od 40, a pa odabar, od 30 do 50 in to je to. To je bilo pomoči. Jaz tudi mislim, da bi to bilo še najbolj. To je bilo poljako. Ok, zdaj se že tekmujete, kdo ima jače fore za škiljanje. Aj, bil sanski, ok, se všla na ob tega pije, kaj se vpraši. Pio, zakaj se je slišala z Bravničarjem? Z Bravničarjem sta se slišala že milijonkrat, ni da ful vodkava, dragač. Aha. Žene trikrat, no, trikrat. Tako. A u kjera štala vse me boli, Pop TV bo lahko zaprl dol vse in bodo youtuberi pobrali. Pija, a bi se prijavila v tretjo sezono sanskega moškega, če bi sanski moški bil snemalec David? Pa da bi bil tako, da bi imela dnevnica 200 evrov. Premalo. Premalo? A to, ki je ogaben ta model, ali kaj? Ne, da je, lej, nijam nobenih, ono, fulenih procotkov, sam pač ne paše mi, lej. It's not my type. Pač ne paše mi, lej, ne vem, ne mislim nekaj razglabljati o temu, kar se mi ne okay. da. Pusmo. Sky Ruler, po meni tatujev, ko jih imaš. Mojih? Ja. Od mojih tatujev nima noben pomen, razen tega, kaj imam na hrbtu. Ja. Tam je čist hud. Tega ima isto ena moja kolegica. Tega imam... Lej, kako imam kle od majka v srdeč. Okay. Tega imam v bistvu... Na kratko povedano, da bom zdaj kle cele zgodbe govorila. To je tradicionalen tatu in pomeni, da mi ta dva tigra ščita hrbat in me pač uposarjata na vsake gluposti, kam mi domisel narest. Kaj pa to na roki? Kaj imaš na roki spoh? Tele. Tam, ja. Kaj tega, kle imam ja. Zmaja. Okay. Japonskega zmaja, tukaj imam kačo, gre okay. do kle. Kle imam napis in kle imam eno muco in tukaj imam okay, lej. Ok, to so čist random, ok. Lej. Ok, kaj pa ti vidim, da imaš tudi na roki? Čist random. Jaz imam to, sam tole Fatima rokica. Okay. Kaj te isto ščit kao pred sem slabim. Ja. Pija, verjamaš, da je Arijana rekla, da ima zunaj fanta? Ne vem. Ja, Maja, v bistvu imela ga je, jaz ne? Jaz sem 50-50, no. Mislim, jaz sem videla pri njenemu bivšemu, da je bila v zadi, ker je on nekaj snemal nek TikTok, ali ne vem, kaj je bilo, in se je njen glas slišal, ker je ona snemala, hihihaha. Okay. In to je bilo pač malo potem, ko smo nehali snemati. Lej, ne vem. Ok, lej, meni se pač to zdi ful glupo, da zdaj, naprimer, jaz se naprimer z mojimi bivšimi, za sami dobro razumem, no. Ne vem, zdaj, lej, pred eni tedna sem bila z mojim bivšim, no. Sva se dobila tudi, kdaj greva, kje pa jaz. To ni nič kaj tazga zdaj. A se požgeš zdaj s kakšnim bivšim? Ne, to ne, okay. ampak tako, a ne, pač, ona, zdaj, če si ti z nekom v dobrih odnosih, to ne pomeni zdaj, da vidva furata, pa da imata ne vem kaj. Zdaj, ona zaradi te vsega tega tabuja slišala, ne more iti normalno s človekom ja, na kavo, naprimer. Ja, ampak jaz sem slišala, da je on delu per njih doma. Ja, je, najbrž deluje v lokalu, malo je po delu, malo je so rabala, ne, za... Ja, za delovno silo je bil dober, verjetno. Ja, ne vem, verjeten je bil pridan ja. Delovc, pa uno. Pač, zakaj bi ga metal zakaj v stranu bajka? Zakaj ga bi ponucala, ne? Normalno. Lej, pa sej, kada ima veze. Kada ima veze, pač. Nima veze, zaradi mene, če imela moža, da ima potrake, lej. Pač, ja. Meni se že, da se folk ful preveč, uno, tako. Ubada s temi stvarmi, no. Ja, a ste kdaj svojemu tipu gole slike pošiljale? Wow, ej. Najbrž si mu, ne? Tudi ti si najbrž kakšno fotkico poslal izpod tuša. Mutka, evo, prihajam, nisem se stoširil. Svojim bivšim sigurno, da sem kaj. Mnenje o Hani Ševič. Legenda. V redu, ful pametna, tako punca, ona v redu punca. Ok, to je ona blonde, ne? Ja. Ok. Tako, ona, a veš, na prvi stik, ko vidiš ljudi, jaz sem si vsaho eno tako, a veš, ona je so najtak, se družam, ona skos. Tako je ono vidim, kakšen nekdo, naprimer njo sem čist drgač ocenila, kakor je v resnici pol bila, ne. Aha. Ampak res so presežamo vse punce, ful v redu stari, tako kot naprimer vi v prejšnji sezoni, to so ti bile poraz od ženska, ne. Letos je bilo res. Pač ne, res. Prav za nobeno ne moram zdaj nekaj tako reči grd ga na majke mi. Lepo, lepo, všeč mi je. To te bedre stavi. Mister Jani je obseden z bedrami od pije. Kdaj ste zgubile nedolžnost, če ni skrivnost? Jaz par 15. Ok. Jaz sem bila 18 pa pol. 18 pa pol. 18 pa, glih, ja.
S fantom, verjetno. Dobro, le, jaz sem še tako v tej moji družbi zadnja, pa če sem še s prijateljice sprašvala. A ja, so tudi še prej izgubljale, 13, 14, ok. Tako kaj sploh še nimaš, ja, imaš mestro. Dobar, no, valjda imaš, ok. Ja, dobar. No, se nima vej za mestra gor dol, uglavnom. Pač moje prijateljice so prej izgubile nedožnost, kaj jaz ta ne, in pa sem pač, no, mene je bilo ful strah, pač, no, tega, no. Okay. Pa noben mi ni varjel od naših te družbe, ima ti, oni so me gledali, ti si se požgala, no, že razumeš, no. A ja nisem varjel, kad si bila še Jumfer, okej. Okay. Ja, jaz pač sem, ne, pač nisem, a ne, te moji, a ne, frendi. Ja. A pa je bila tako pozitivna izkušnja prvič, da si rekla, wow, to je nekaj ful dobro, ali ti je bilo, a to je kar nekaj, kaj je to? Ja, ne, v bistvu. pač na začetku me je bilo malo strah, pa sem v bistvu videla, da je to ful dobro. Aha, okej. Okay. Kaj ti bija? Mislim, mi da smo moje takrat. Jaz sem v prikolci na morju zgubila. Takrat s fantom sem ta moja kolegica, pač to ona je bila v zuni pred prikolcem, zbaj, ko sem prišla ven cela zmedena, ona je takoj vedela, ono, koliko je ura, kaj se je dogajalo. A viš, ko si cel yeah. zmeden, ona. A te je bolel kaj? To se pa majke mi, on je bil toliko previden. A ja, lepo ja. Je, ja, fant isto, fant tak je bil. Ja, ne, punčka ti si kral. Sam, ne, ima fant je bil, ima punčko z vama. Fant je bil, fant, partner, fant, pač, kaj ja. Da mu rečem, drgaš, ja. Fantak, pač, ja. Mladi ste bili, ne? Mladi, ja. Okay, deček. Lepo. On je bil malo starejši sicer, ampak ja. Koliko ful, ali? Dost. Dost? O, lega pedofila. Kuk. Mislim, če je bil dost, ne, to je že umno malo na meji. 10 let je bil on starejši. Opa, 25! Ne. Dobro, pa se če sta furala skup. Ampak mi smo se tako družali. Pr Romih je normalno, jaz sem bil... Čaki, posluši zdaj to zgodbo. Posluši zdaj to zgodbo. A tako full bad. Jaz sem bil v Varaždinu v priporu. Varaždino, shit! Ja, na Hrvaškem. In sem bil v sobi, noter sta bila, da ne rečem cigani, Romi. Trije Romi so bili, pa samo en Hrvat. Se pravi, 15 je bilo vse skup. In eden Rom je pač bil noter zato, ker je ovco fukil in ga je prijavil nekdo. Oh, shit! Ja. Ta drug je bil zato, ker je svojo ženo pač imel spolne odnose, samo da je pač on imel 35, ona pa 13 ali 14. In on je pač rekel, da je to normalno pri njih, ne? Okej. Okay. Mislim, zdaj ne vem. No, pač ja, ne vem, ja. On je bil tako zelo cool. Okay. Ja, je bi ga, pa zgodil se je, no, ne vem, pač ja bi jo imel starejšo. A si bila pripravljena na to, sta šla zmenjena? Ja, ja, to je trajalo ful časa, mi da sva se družila, no, nisem spoh vedela, da bo do tega prišel, bo je tako lepo je bilo. A si prvo probala oralni seks ali direkt seks pa pol oralni seks? Ne, prvo je bil seks. A res, nisi tudi ga dala nikoli usta prej? Okay. Pa zakaj bi to? Meni to, pač vi tipi kar mislite, ne, uno, tako... ne vem, da ženska kar more, uno, to, ne, kaj da ne mora, vem, a veš kaj mislim pija stari, uno. Ne vem, kva vi tipi ne, vi... A vam povem eno skrivnost, da boste vedeli za moške. Pač, tako to je tako, da bi ti prišel Henju zemljo, pa ti moš. Niga tipa, ka mu ne sede, da ka ženska zna dober oralno zadovoljiti. On, ka to reče, laže. Ženska, če ne se vem, zna... prva stipih pa imamo desetih, zna en pa. Kaj zna? Zadovoljiti žensko? Od 20-ih eden. Kaj? Oralno. Uno, kar neki so to kvote, pač. Oralno. Škere so to kvote. Škere, kar gled, kar pametni vsi tipi. Čak, o tebe, ti hočeš povedi, sama. Dajmo še neki razčistati. Jaz še zdalje, kle, vidim ful enih likov, enih nepravilnosti v teh zgodbah. Eden od desetih tipov, da te zna zadovoljiti. Majke mi, težko je najdat enega, kad ti bo ono. Le, sorry, jaz okay, ne okay. Koliko tipov v tvojemu lajfu te je znal zadovoljiti? Kaj te briga? Čist ko? Le, ne bom niti odgovarjala. Ne boš, okej, okay, v redu. Nima veze. Ker, če jaz eden... govorim na splošno. A ja, na splošno na govoriš? Splošno, jaz sem mislil iz osebnih izkušenj. Od prijateljc do vsega, le. Aha, okej, okay, tako, ko se pogovarjate, ne, ko sem mislil, le. Če bi rekla pet, pol je kaj, 50 tipov. 45 ni znal, 5 ne, jih ne, znal. Ne. Okay. Ne, to je ful slabo, pol jaz ne vem kaj. Me se itak zdi, da se rodiš s tem, da znaš ali pa pač ne znaš. Ne, to se, misliš? To ja. Se morate učiti. A ti povem nekaj. Jaz, kad sem zgubil Jumfer, se to sem že na podcastu enkrat zlagal, jaz ga spoh nisem najprej dal noter. Kaj si ga v popak? Ne, jaz sem jo od ozadi.
In sem ga dal med noge in sem drgnil ga med nogami in sem mislil, da ga imam not. Meni je sedalo, zun je bilo minus 15 stopinj, sred kočevja za eno osnovno šolo. Ja, in sem ga drgnil in mi je bilo toplo in mi je ono, hudo, ne. Ja. No, pa se ona začela smejati in pol ga je popravila in ko ga je dala not, sem jaz šele dojel, kaj pomeni to. To je bil sada vzitak. To je bilo tako, ono, ko nabrekne od enkrat, stareška goba, stari v treh dneh, ko zraste jurček. E, tako je meni v treh sekundah se napihnil. Ampak hočem ti povedati, ono, ko prvič seksaš, itak da ne moraš znati, da ne moraš se kar roditi kao jebač, kao ka mi nekdo reče, zgubil sam jumfar, ubil sam jo od kurca eno uro. Pa tko ga lažeš, stari, če si zdržo eno minuto, bod veselno, da je nehino, jaz sem prvič svršil v 15 sekundah. Tako da, jaz mislim, da se vsak tip lahko to nauči, ste eni imajo v sebi, ta se, žar. Ja, se ne gre se za to, gre se pa za vprašanja in to, kaj jih postavljate, ker zdaj se mi zdi, da gremo že malo čez vse te meje okay, in to. Ne, in delamo čistko. Stvari za content in za gledalce, le, okay, jaz se ne grem okay, tega. Gremo naprej, v redu. Ker mi je res neokusno. Ja. Okay, to je so pol neprimerno vprašanje, neprimerno, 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 neprimerno. A lahko vidim ta neprimerna. Tole, pa tole. O, si tej. Ja, ne, to je vse neprimerno. Ja, ja, ja. A v zadrugo bi šle drugače? Jaz, če bi bila v zadrugi 5 minut, bi se jokala v kotu in bi hotla domov. Ravno, ono je pa psihičen. Jaz sem presa. Ne, to tudi jaz ne bi mogla, pač. Ti si ista saftič, ne, ni šanse. Ne. Jaz sem že zdaj, ko sem bila tle v tem dvorcu, jaz sem si pač ono rekla, maks en teden, jaz sem že takrat govorila, se veš, pija, da bom šla pač ono ven, da bom zavrnila vrtenca. Jaz bi maks ostala še en teden, pač, če bi me pač pustila. Ej, sorry, jaz danes nisem gledal, da je, ti si zavrnila vrtnico ali ti jo ni dal? Le, ona največja kraljica, stari moj, ono izpadne. Ja sem komentirati. Kakšen sem jaz imela plan, kakšen plan je imel. Okej, to ne smeš? Ne, okay. Ampak... Zgodil ne. Se je pa kaj? Nisem dobila vrtnice. Nisi dobila vrtnice, okej. Okay. No, se drugač bi jo najbrž zavrnila, ne? Mene šel sem to tako malo na vnos, kaj nista naprimer dal teh najnih 5 minut na samom, ona, razumeš? Ona. Jaz sem se ful sprašvala, jaz sem se ful sprašvala, zakaj so me dal van, ona, razumeš? Vedno sem vse tako in komentirala in ona nič mi ni bilo bed povejati, razumeš? Kira sabotažaj. In pol, ono, jaz sem čakala teh 5 minut na samom, sploh nisem vedela, ono, kjer je odaj, sem idva šla na samom. No, to je, veš, to je meni bedno pri teh odaje, zato ker oni te lahko predstavijo, kolikor njim paše. Pa tako, ono, čakala sem, kaj bo tam odrejaša, ne povedo. Izrežejo točno. Tudi lanskrat, kakšna dve punce, ki sta bile skos, ta glavna, lej, ko smo se pogovarjali, ono se začela, ono, sploh jim niso kazali, kada jih ni. To je kukor se pač on odločil. Ker dokor sem bila snot, če si opazil, pa skosil na jaz. Ker jaz, ko sem prišla v šov, ja, ful si imela enih izjav smešnih, ja, itak. Veš, kakšne stvari sem vas gledala, ko sem prišla v šov? Lej, da ste kmetice, vse se na tla, ni placa na sedežni, ne, na tleh sedijo. Take stvari. U to si u drugi, čak, to si u drugi sezoni razmarjala. Ja, i niso davno. One kad pršan, kad vidi jadnice, boste na tleh kao sedilo, jaz gledam, ona, spio mi dve tkole, ona, dobro, razumeš. Čak, kamera je to zihar posnjela. Ja, ona, nisam se vedla, ona, ne, jaz dejo s njej i rečem, ja, alo, modelka, si ti zabavaš, ona. Niso davneš na to. Ona pač men do zadnjega, ona men šele pol u zuni rekla, pa modelka, jaz sam to delala, da bo drama, ona. Sred kontenta. Pička ti, razumeš, ona, ne ti mene zdaj tukaj neki probava. Pač, ja. Pazi ti to, pride ona not, midve se vse zmenve, onda mi prinesa on sprej ten, ono, gor, dol. Ti me smiješ preč govor, da ne moš kaj preč. Ok, ona vleti in ona neki zamet, ko grd ga reče. I men pride tajna so tako malo, aha, kaj ona za te povedala, njus. No, ti mene zdaj zabavaš, ono, jaz gledam, ono, ti sprdaš zdaj iz mene, ono. To je Pija rekla, ono. Mi da bi mogla tako začeti. No, jaz gledam njo, ono, jaz ono nisam vedela, zdaj ne, jaz ne to rečem, ono. Noč nisi rekla, lej, brez veze. Jaz jo gledam takole se in ono, se še videla, pa, kad prijaš ven, kad te bom jaz zahaklala, razumeš, kva si ti govorila. Okay. Jaz njo pa zahaklam pol v zuni, tako, kakor sem ti rekla, jaz Pija, kva si ti govorila tam noter? Ona, ha, ha, hi, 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 kao, to sem jaz govorila, kao, da bo drama ratala, jaz mi nič god ima. Pa majke mi, da bi se ožgala stali. Pač ja, no, razumeš. Sorry, blabi notar, le. Ja, mogoče bi mogla malo tako sodelovati v teh dramah. Ja, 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 ampak jaz sem se tam ful bremzala, ful sem se šparala, veš. Mogoče je tudi to bil razlog, da si šla tako prej. Pa tudi najbrž nekega zanimanja za njega tudi nisem pokazala, veš. Ja. Se ti pa tudi nekaj zdaj ful neuno. Ampak on ti res pride tam kaj na robotu, no, dober dan, no, z unimi trdimi nogami, no. A razumeš, stari, pač ne vem, no. Malo bi leseno, je. A je bilo leseno. Slušalke, vse ti, ka spoh ne veš, ono, kako si čovjek za... No, se nima veze.
Okej. Okay. A da mi povej, a pa misliš da mu daju novu dila kjero da izloči? Ma 100%. Ma 100%, znači čukne već spoh s kjerograna zmenke. Evo pazi kaj ti rečem, fiks. A ne? Sve povedu če gleda, ne? Ja, on ne ve s kjerograna zmenka, ne? Pač, ja. Tako da on o temu ne odloča, ampak kao odloča o temu kjera greva. Ampak čeprav se me zdi, da na začetku tudi to ne. Ona. Le, tudi lansk let je bila ona Carmen, ta stara... najstarejša je bila pač. Ta najstarejša... Čaj, je to ona, ki je Murko neki poliv, kad sem videl njega. Ona je bila tudi dolg časa noter, da se že sprašuješ, pa kaj ti je dobro? A veš, kad ti je že logično, le. Ja. No, se nima veze. Okej. Okay. Ura je tako. Dve, ne, a je možno da smo mi 2:40 kle? Pile? Se gremo zdaj. Ne, ja sam se sprdu za 3 ure pa je se res razvlekal na 3 ure. Ok, jaz mislim da je caj da se zaključi ta stream, jer se bojim da bomo šli preveč v napačno smer. Se vidimo v kakšnih filmih, video spoti. Ja, definitivno imamo kle 2 talenta za glumo, ker sta me nategalne don žene 2-krat. Tako da moramo jih še kje uporabiti v kakšni seriji ali pa filmu. Še nas boste gledali. Le, par tu. Ne boste se naslosali kar tako. Iskreno mnenje, a vama je bil cool vibe, kle, a sem... Ma to, ne, vsako nedeljo stream. A sem bil kaj preveč nesramen ali pa kaj? Mogoče... Ne. Si hotel malo več... Povem vso kritiko. Okay. Mogoče, ajde, zdaj, ko sem videl ženske, ti si tip in te vse stvari, se lej. Dobro. Jaz te ne moram zdaj primerati s nobenim, ampak kar se tiče teh opolskih, šali in vprašanj, ki jih bereš, mogoče malo preveč tega. Okay. Se vem, da ti je to za content, da se gre. Dobro. Da gledalci tudi hočejo to videti, mislim, in da, poslušati. Da, ampak bo največ tam takih. Ja. Ne, jaz to pač čištekam, unam, jaz to čištekam. Lej, folk pač to največ palja, ne? Ampak zato imate pa vi možnost se odločiti, ali še odgovorila, no, ne? In prav je, da ti rečeš, če ti kaj nikul je čist prav, jaz to čist poštujem. Jaz mislim, da nisem noč kaj preveč. Upam, da sem bil dosti spušljiv do vaje, da nisem bil... No, pa tudi nisem nekaj zdaj ful pretiravali, no. Takoj, kar nam kaj ni bilo, smo ti rekli, bilo okej. Ja, cool. Ne, všeč mi je bilo z vama debatirati, pa to vem po temu, zato ker je minil skoraj 3 ure, pa sem mislil, da je tako 1:30, maks 2. Tako da, hvala, da ste bile moje 2 gostje. A ja, ena prendica me je prosila, ker že ful dolg dela nohte, vam je podarila vsaki po bon in mi je rekla pici, da je vsaki po bon, da prijeta hme na nohte. Videl sem že njene izdelke, zgleda čist hudo. Čaki, zdaj sem, da ti povem. Aha, Anja... V glavnem za Nija Beauty, darilni bon in za Evo in za Pio, tako da jaz vam bom to forvarderil. Hvala. Ja, to je od moje prijateljce. Ja, tako da, v glavnem, to je to. Hvala, da ste bile moje gostje. Meni je bilo ful zabavno. Hvala za povabilo. Ja. Pa da si naj obe dve dol skupi. Ja, sej sem dol z razlogom. Realno ste popoln parček za take... Za sprdnjo. Ja. Za sprdnjo, za zajebanje. Jaz imam red, da je sproščen vibe, ne maram, da je zategnen, pa ne maram, da je cringe neki, pa da se kdo počuti. To je bilo iz srca dano. Ja, tako da vse, kar ste danes poslušali, je to malo v temu... Tako, kaj je. V enih takih barvah zajebancije, pa sprnje ni nujno, da je vse res, tako da hvala ne, še enkrat. Ne, smo tudi stvari o sebi spoznali, jaz sem recimo spoznala, da škilam ful. recimo. Ampak, ja. Super ste bile. Tako da, ja, folk vas tudi vidim, da lepo pozdravila, da jim je bilo zabavno, če 400 folka je skozi bilo, tako da... Idemo! Entertainment je skoraj pol noč, pa je če 400 folka na streamu, tako da hvala vam vsem, kar ste gledali. Hvala vama Kjera dvema. Kjera kamera delavna. Ja, tako da... naslednji podcast, kakor sem pa obljubil. Fudek! Bravo, tako da, Fudo, jaz mislim, da gledaš ta podcast, ampak ja, ti si naslednji, kaj škle sedu. Kaj boš tukaj le ugrejil tale. To pa pričakujte, da bo saj meni osebno najbolj neočakan podcast. No, jaz pridem gledati to. Fudo, ta dobitna podcast emisija ne mogoče, to morate vedeti. Majke, mi modelili se tuk stiska, ono to mu je ono težko, stari. Res je, ampak da. On, če se sprosti tako, kot vidva... Pa le, jaz vam lahko pokažem, kva si midva vse pošiljava, no ne bom. Sorry, malo sem že utrujen, tako, kot vidve. Če se bo sprostil tako, to bo pišanci. Le, on vam bo rime strelil, kanač. Obljubil sem vam Fudo, ta Fudo pride. Zrokava, tako Sej, te tudi pošilja na PVT, ja, ne, kapoje pa to. Mi dva si pojeva, mi dva si rime, le. Ja, ne, Fudo je kral. V glavnem, to je to.
podcast številka 7 je zaključen. Z mano sta bila Pija pa Eva. Hvala vam za vse. Pile, hvala ti, hvala ka si ti, Pile. Skrbel, hvala, da stream štima. Brez Pileta, jaz čisto iskreno povem, jaz enega podcasta ne bi mogel spelati. Brez Pileta, idemo noč. Pile. Je tudi Božo tukaj, ki pomaga. Pile, ampak, ja. Pile. Ja, pobezno srčko v chat za Pileta, ki on to pol unovč in si kup za jes, pa plača stroške vse, kamar doma. V glavnem ne, Pile, hvala, respekt. Pile bo dobil plačo od mene, ki si zasluži. Tako da ja, lepo se mejte, vidimo se čez 14 dni s Fudotom na live-u. Punce, hvala lepa, zdaj vas pa pelam domov na varno in to je to. Ajde, idemo, folk. Konec. Ča,